Spoštovane svetnice in svetniki, dovolite, da pričnem nadaljevanje 24. redne seje mestnega sveta. Na podlagi 15. člena statuta mestne občine Murska Sobota šteje mestni svet 26 članov. V skladu z 22. členom statuta mestne občine mestni svet veljavno sklepa, če je na seji navzoča večina njegovih članov. Od 26 članov mestnega sveta nadaljevanju 24. redne seje 28. novembra 2017 prisostvuje, ker so še mi dodatno predložili, prosim, za ugotavljanje navzočnosti, prosim, da to potrdite za glasovalno napravo. Samo malo, da tehnično tudi pripravimo. Nema glasovalne naprave, Žekš. Oziroma Petrijan. Koliko ne? Samo malo bomo počakali, da vsi dobijo glasovalno napravo. Ena očitno manjka. Pa nema. Pa če je pravo, ko je? Ide drug pogledno. Ja, samo ne je, ne je. Ja? Ok, dobro. Hvala lepa. Se pravi, ugotavljamo navzočnost. Samo malo, da tehnično spostavimo zadeve, takoj bo. No, zdaj pa lahko, se pravi, še enkrat ugotavljamo navzočnost. Sej prisostvuje 17 svetnic in svetnikov, ugotavljam, da imamo podano sklepčno za nadaljevanje seje. Odsotno se je opravičila svetnica Jasmina Opec-Vrož, pozneje se nam bo pridružila svetnica Staša Horvat in pa magister Gujt. Preden pa nadaljujemo z vsebinsko razpravo, vas prosim, da za minuto molka počastimo spomin na Jožefa Casarja, bivšega podžupana mestne občine Murska Sobota. Naj počiva v miru. Tako, še preden bomo začeli z vsebinsko razpravo, bi vas rad obvestil, da sem prejel mnenje Komisije za statutarna in pravna vprašanja. Šlo se je za proceduralno vprašanje svetnika magistra Antona Štihca. Takrat sva se nekako dogovorila, da tisti, ki ne bo imel prav, da se upraviči, tako da jaz izpolnjujem svojo obljubo in se opravičujem, gospod Štihec, če sem koga kakorkoli prizadel, sem samo človek in zmotljiv, tako da evo, držim svojo obljubo in se opravičujem. Gremo potem na 17. točko, oziroma z 12. točko dnevnega reda 24. seje, to je predlogi in pobude članov mestnega sveta. Izvolite. Magister Štihec, potem gospa Aleša. Hvala lepa, lepo pozdravljeni župan, občinska uprava, predsedujoči, gospe in gospodje, svetnice in svetniki, ter vsi, ki nas poslušate. Predsedujoči, sprejemam vaše opravičilo, tudi če bom kdaj sam kaj takega povedal, da, na koncu, da se bo na koncu izkazalo, da nisem imel prav, se vam tudi jaz nazaj opravičim. Glede na to, kar pa, zakaj ste se mi popravičili, je pa prav seveda, da tudi vsi ostali vedo, namreč na statutarno-pravni komisiji, ki mu predseduje drugi podžupan, se pravi, sprejemajo določene sklepe in ti sklepi bi bilo, s temi sklepi bi bilo lepo, da se seznanimo tudi vsi svetniki in svetnice. Zdaj, nekateri dobijo, nekateri ne in tukaj so 7. septembra 2017 sprejeli sklep in sicer komisija na podlagi 69. člena poslovnika mestnega sveta mestna občina Murska Sobota mnenja, da je v zvezi s pobudo podano strani svetnika magistra Antona Štihca glede proceduralnega predloga in njegovega nestrinjenja z obrazložitvijo in odgovorom predsedujočega bil kršen 33. člen poslovnika mestnega sveta mestna občina Murska Sobota.
Slišali smo predsedujočega, se je upravičil, se zgodi ob točni kopici teksta v poslovniku, kasneje verjetno v prihodnosti se to več ne bo dogajalo, čeprav to ni bilo prvič, ko se je zgodilo, da smo kakšno stvar narobe si razlagali. Zato bi moje vprašanje bilo, ker smo pri pobudah in vprašanjih, kako bo župan, ki je odgovoren za zakonito delovanje mestnega sveta, ukrepal, glede na to, da se je ugotovilo, da se je kršil poslovnik. Krati bi dal potem še eno pobudo, spet za statutarno pravno komisijo, in sicer na eni izmed prejšnjih sej, ko se je na tej seji obravnavalo, ali naj komunala vloži odškodninske tožbe zoper bivše nadzornike javnega podjetja komunala, zaradi kredita, ki ga je dali javno podjetje komunala, nogometnemu društvu Mura 05, in takrat je bil na dnevnem redu predlog predsedujočega, torej sedanjega župana, da se glasuje o tem, torej mi svetniki, da glasujemo o tem, da komunala sproži odškodninsko odgovornost zoper bivše nadzornike. Predsedujoči na tisti seji ni dal ta predlog najprej na glasovanje, kot veleva poslovnik, ampak je dal na glasovanje najprej predlog gospoda Miloševiča, ki je bil potem izglasovan, predlog, ki pa je bil na dnevnem redu, pa potem sploh ni prišlo do glasovanja. Torej, predlagam statutarni pravni komisiji, da preveri, ali je takratni predsedujoči kršil poslovnik, ker ni dal na glasovanje najprej predlog, ki ga je predlagal gospod dr. Jevšek, župan, torej, da se sploži odškodninska odgovornost zoper bivše nadzornike, ampak je dal na glasovanje nekaj drugega. To je ta pobuda, druga pobuda. Danes smo dobili po mailih novelacijo investicijskega načrta za projekt Expo ob Bakovski gramoznici. Se pravi, en mesec pa pol praktično je občinska uprava rabila, da nam je od zadnje seje, ko je bilo obljubljeno in ko se je tudi izdelovalka novelacije investicijskega načrta opredelila in se strinjala, da se tisti PowerPoint prezentacija pošle vsem nam svetnikom, torej mesec pa pol so rabili, da so nam poslali danes, ko je točka dnevnega reda, ko bi lahko že pri pobudu in vprašanju tudi postavljali kakšno vprašanje. V redu, izpolnili so tisto, kar so obljubili, jaz pravim res, da pozno, po mesecu, po pol približno, ampak niso pa izpolnili tisto, kar sem predlagal kot svetnik, torej v sklopu pobud in vprašanj sem predlagal, da se nam svetnikom pošle tudi tista predhodni investicijski načrt, ker to, kar smo govorili, je novelacija investicijskega načrta, tisti predhodni investicijski načrt, da bi sploh videli, ali obstaja tisti prvoten investicijski načrt in za to novelacijo bi lahko primerjali in videli, kaj je bilo spremenjeno. Veste, da je ta projekt se spremenil iz 1,2 milijona, sedaj na 4,6 milijona evrov, zato seveda tudi v tej novelaciji vse te zadeve so vključene. Torej, ponovno dajem pobudo, da se vsem svetnikom razdeli tisti prvotni investicijski načrt za projekt Expo, na podlagi katerega se je potem naredila tista novelacija investicijskega načrta. Tretja pobuda in predlog je spet v zvezi s tem projektom Expo v Bakovski cesti, namreč pogovarjal sem se pred časom s predstavniki ARSO-ja, torej Agencije Republike Slovenije za okolje, ki so tudi opozorili in so rekli, da so opozarjali tudi vodstvo občine, da si morajo urediti vodno gospodarsko soglasje, koliko želijo ob gramoznici, torej ob južnem delu gramoznice, urediti letno kopališče. Veste, da v tistem projektu širšega Expoja je predvideno tudi letno kopališče ob Bakovski gramoznici na južnem delu in glede na to, da pač vodne površine so v domeni države in država daje soglasje za ARSO, Agencija Republike Slovenije za okolje, sprašujem, ali glede na to, da smo mi ta projekt že potrdili smo novelacijo investicijskega, oziroma smo bili seznanjeni z novelacijo investicijskega načrta za ta projekt, kjer je vključeno tudi letno kopališče ob Bakovski gramoznici. Ugotavljamo pa, da, oziroma bil sem pa seznanjen, da vodno gospodarske soglasje za to sploh ni, da ne bo potem hude krvi, ko se projekt v celoti ne bo mogel realizirati vse, kar se tiče letnega kopališča. Zakaj to govorim? Dobronamerno, da občinska uprava oziroma vodstvo poskuša urediti z
pristojnim ministrstvom, da če je naša zakonodaja tako toga, da res ne moremo dobiti dovolen, da se lahko ob gramoznicah ureje tudi letna kopališča, da se potem začne sproži pobudo, da se tudi ta zakonodaja korigira in se približamo avstrijskim zakonodaje, ki pa dovoljuje takšne zadeve. Namreč s tem sem bil pač seznanjen in upozorjen in jaz seveda dobronamerno to prenašam tudi vodstvu občine, da to zadevo uredi, drugače tudi ta projekt, ki smo ga potrdili, ne bo mogel biti realiziran v celoti. Hvala. Hvala lepa, gospa Kovač, pa potem gospod Petrijan, potem gospod Rudaš. Hvala za besedo, predsedujoče. Dober dan. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, jaz pa bi vas rada seznanila, da po združitvi in preimenovanju stranke Združena Levica, stranka TRS, v novo nastalo stranko Levica med mano in novo nastalo stranko ne obstaja več interesi medsebojnega sodelovanja in s tem zastopanje interesov stranke z moje strani v mestnem svetu mestne občine Murska Sobota. Tako bom do nadaljnega, do konca mandata delovala kot samostojna svetnica. Prosim vas, da spoštujete mojo odločitev in jo sprejmete z razumevanjem. Hvala. Hvala. Gospod Petrijan. Lepo zdrav vsem prisotnim. Ja, moja pobuda nekako se zdaj že ponavlja z seje na sejo, čeprav sem dobo približno pol leta nazaj odgovor, da se bo tisto parkirišče na Lendavski ulici saniralo z materialom, ki je bil ustrezen, oziroma predlog, ki je bil ustrezen, pa se to do danes še ni zgodilo. Jaz upam, da bomo uspeli vsaj v mandatu tega sklica, zato bi prosil, če lahko določimo datum, dokdaj, ker je zdaj pred vrati zima in bi bilo primerno, da se to uredi. Moja druga pobuda pa se nanaša na delilnike toplote, ki jih imamo montirane na radiatorjih v mestni občini Murska Sobota. Verjetno vsi veste uporabniki, da po koncu kurilne sezone pride pooblaščena inštitucija to popisati, kar verjetno ne stane malo. Zato je moja pobuda recimo upravljalcu komunali ta, sicer direktor zdaj ni tukaj, da bi mogoče razmislili, da bi ta del tudi ta dela upravljala komunala, ne z odsorcanjem drugih pooblaščenih inštitucij, če se to seveda da, ker po moje to kar drago stane in na koncu je verjetno ta strošek tudi na uporabnikih teh stvaritev. Hvala lepa. Hvala, gospod Rudaš. Spoštovani župan, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, lepo pozdravljeni. Naj vas spomnim, da je včeraj krajevna skupnost Pušča praznovala 15 let svojega samostojnega delovanja in smo v okviru tega odprli vrata največji pridobitvi za naš kraj, torej kanalizacijsko mreže za celotno naselje. Izkoriščam priložnost in pri tej točki bi se rad zahvalil v prvi vrsti mestni občini Murska Sobota, občinski upravi, ki je v bistvu uspešno pridobivala sredstva iz državnega naslova in seveda tudi vas kot občinski svet, da smo v teh 15 letih naš kraj razvili tako daleč, da je naš kraj danes urejen in red. Torej vsem skupaj še enkrat hvala lepa. Istočasno pa vsakemu občanu posebej, kajti sožitje, ki ga živimo tukaj, ni verjetno nikjer na svetu. Tukaj pa ena pobuda, ki je zelo sveža, tik pred vhodom me je v bistvu dobesedno zaustavil občan in naslovil pač to pobudo, pravi takole. Spoštovani svetnik, prosim, da vam na občinski upravi odgovorijo, zakaj kot občan mestne občine Murska Sobota in zaposlene na upravni enoti nimam pravice parkirati osebnega avtomobila na parkirišču pri ekonomski šoli za zapornico. Menim, da bi moralo biti parkirišče dostopno vsem zaposlenim tudi na upravni enoti, ne pa le določeni eliti in še to določenim brezplačno. Spoštovanje. Hvala. Še kdo? Izvolite. Izvolite. Še
besedo. Znamo, ko so še pokrite hiše z salonitnimi ploščami. Pa ena občanka me je pitala, če še gre kakšne subvencije za te plošče ali kako prej se komu se ne obrni, če prej kakšne subvencije še dobi, ko bi prekrili hišo. To je verjetno tudi zamenjeno več občanov Sobočke občine. Ne? Zdaj ne vem, jaz sem jim ne znal povedati, komu se ne obrni, sem prav bom tudi pitil. Ne? To bi vse bilo. Hvala. Hvala, gospod Škraban. Gospod Mešič, pa potem docent dr. Mitja Slavinec. Lep pozdrav vsem skupaj, članom, člankam, medijem. Jaz bi imel dve vprašanje oziroma pobudi. Glavnem, imam tudi nekaj slik od teh dveh vprašanj, katere bolj ponazorita stanje, o katere sprašujem. Glavno iz proženih slik je razvidno, da na pokopališču v Murski Soboti še vedno stojijo smerokazi oziroma table za označitev določenih firm, katere že več ne obstajajo in tudi table ne služijo svojemu namenu več. Table so glede na zaraščenost in neurejenost neuporabne že kar nekaj časa. Predlagam njihovo čim prejšnjo odstranitev. Naslednje vprašanje je pa se nanaša na atletski stadion. To sem že enkrat spraševal, ki je po obnovitvi steze izpred dveh let v nezavidljivo slabem stanju. Sama obnova, ki je stala 70 000 evrov, je bila narejena katastrofalno slabo. Kje se je zalomilo in kdo je odgovoren za vzdrževanje stadiona, kateri je posejan z luknjami in travo, čeprav je steza bila obnovljena? Zanima me tudi, kolikor je za vzdrževanje odgovorna osnovna šola 1, ali dobi dovolj denarja za kvalitetno vzdrževanje stadiona. Tudi tukaj sem priložil nekaj slik, pa še več jih imam, če bo treba na mailu, ampak mislim, da bi bil dobro, če bi se ogledal kraj, to je stadion, kjer so te pomankljivosti. Mislim, da kar prek 100 otrok hodi k tako v atletsko šolo Pamvita, pa še nekatere druge društva, ki organizirajo z otroki atletiko, in je kar zavidljivo število otrok združeno in se z atletiko ukvarja. Tako da bi bilo dobro, če bi pač tudi tukaj naredili nekaj pomik, ker enostavno pač določeni športi in vzdrževanje nekaterih se pač daje več denarja, tukaj pa se mi zdi, da se nekako zgodba malo drži nazaj. Čeprav je bilo to obnovljeno, ampak pravim, zgodba je zelo, zelo neprimerna. Mislim, da so že odgovorni, tukaj na občin tudi s tem seznanje, ampak nekako treba narediti premik naprej. Hvala. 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 Docent dr. Mitja Slavinec. Hvala lepa. Na prejšnji seji sem se spraševal glede nekaterih omejitev hitrosti na konkretno Zvezdni ulici pa še kateri in dobil odgovor, da je mestna četrt center na svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Murska Sobota poslala pisno prošnjo oziroma predlog, da se zaradi izboljšanja varnosti pešcev na Zvezdni ulici spostavi območje umirjenega prometa. Jaz sem se seveda malo pozanimal, bil bi zelo tudi hvaležen za ta dopis in gre v bistvu takole. Pred knjižnico do tistega parkirišča je predviden prehod brez robnika, torej takšen prehod, kjer bi se res prostor delili pešci in promet. In na tistem mestu vsekakor je bil predviden tudi bila predvidena takšna omejitev hitrosti, nikakor pa ne na celi Zvezdni ulici, kot je sedaj to urejeno. Zaradi tega seveda ponovno vabim k razmisleku, ali je prometna ureditev takšna, kot je smiselna, in seveda ponavljam povabilo k razmisleku, ali morda še ne stoji kje kakšna podobna omejitev, ki bi ukazalo
ponovno razmisliti in drugače urediti. Pa da ne bo pomote. Ravno zaradi skrbi za varnost v cestnem prometu izpostavljam ta vprašanje, da ne bo izvenelo ravno obratno. Ta skrb prav gotovo pa mora temeljiti na glasu argumenta, ne pa na argumentu glasu, kot se včasih lahko sliši, da se dobi tudi kakšen prometni znak v okoljih, kjer ni potreben. In ne nazadnje tudi se da slišati pri nekaterih, da se okarakterizira takšno reševanje prometne infrastrukture in pa seveda omejitev tudi z prometnim terorizmom. Konkretno sem to slišal za omejitev proti tam od Petrola mimo ekonomske šole naprej, ki je omejitev 50 km na uro. In to je pač ena cesta, ki je res ozka, vendar je pregledna in tako omejitev prav gotovo kaže in vabe k ponovnemu razmisleku. In na zadnje, te stvari nikakor niso zanemarljive. Če malo v hecu se spomnimo dogajanj v Mariboru, so prav zaradi neurejenih in pa morda ne najbolj premišljenih prometnih ureditev nastali dogodki, ki jih potem seveda se ni dalo več zaustaviti in so marsikaterih obžalovali. Skratka, vabim ponovnemu razmisleku in seveda svet za preventivo vzgojo v cestnem prometu, da prouči nekatere odločitve, ki se njih navedel. Druga stvar pa je povezana z aktivnosti Ministrstva za okolje in prostor in sicer povezane z strategijo prostorskega razvoja Slovenije, konkretno aktivnost model prostorskega razvoja Slovenije 2050, kjer je na sestanku ta mesec predstavnik razvojnega centra verjetno na začudenje marsikoga zagovarjal varianto A, ki je med drugim, dve varianti sta bili, ki je med drugim predvidevala tudi, da Murska Sobota več ne bi bilo središče nacionalnega pomena. Med drugim recimo tudi Ptuj je bil v tej varianti podobno karakteriziran, kar je prejšnji in aktualni župan sta seveda kategorično zavrnila takšno rešitev in verjamem, da mestna občina vodstvo s tem stališčem ni bilo seznanjeno, se si težko predstavljam, da bi ga na ta način zagovarjalo. Tretje vprašanje, pobuda pa je bolj retorične narave, izkoriščam priložnost, da se preko medijev o tem seznani tudi širša javnost, tako da župan ni konkretno vprašanje, se s tem si tudi sam zelo dobro seznanjen, nanaša se pa na dislocirano enoto Fakultete za kmetijstvo in biosistemske vede, ki je žal še zmeraj edini javni program tercijalnega izobraževanja v Pomurju, se pa v tem trenutku otepajo z relativno nizkim vpisom in posledično seveda tudi z stroški. Izkoriščam to priložnost in te prosim, da na organih, kot je svet regije in podobno, seveda poskušaš predstaviti pomen tercijalnega izobraževanja v tem okolju in seveda tudi poskušate tam ne nazadnje tudi z promocijo po občinskih glasilih in pa na druge načine v tej regiji predstavite koristnost tega programa za naše okolje in še posebej za tiste, katerim je namenjen, torej študentkam in študentom. Imam tudi sam osebno izkušnjo z tem programom in verjamem, da marsikdo od že diplomiranih, ne nazadnje tudi doktorja znanosti, z tega programa bi mu na poti izobraževanja do tega cilja bila bistveno bolj otežena, morda nekaterim celo onemogočena brez tega programa v Pomurju. Hvala lepa. Hvala. Še kdo ima predloge, pobude in vprašanja? Gospa Friškeč. Hvala od besedo in lepo pozdravljam tudi v mojem imenu. Jaz bi kar prebrala dopis, ki so mi ga predali občani. Ne bom pa omenjala imen zdaj tu v javnosti.
Kot prvo, že 6. leto se stanovalci trudimo urediti stanje parkiranja vozil v naše soseske, da bi bilo to lažje in končno urejeno. Zato sprašujemo, ne bom imenovala osebe občinske, ali se je že kaj pogovarjal z upravniki stanovanjskih blokov na Lendavske ulice od številka 45 in do številke 37 ABC glede postavitve parkirnih zapornic. Kljub dolgoletnim pogovorom in neuspešnim sestankov ter netočnih povedanih informacij so ostale samo obljube. Stanovalci se trudimo in želimo vpisati funkcionalna zemljišča k stanovanjskim blokom, to da vedno naletimo tako pri upravnikih kot pri drugih institucijah na birokratska ovira. Same mestne četrte so zainteresirane, da bi se stvari uredile, toda neuspešno. Glede zgoraj omenjene zadeve je bil 12. maja tega leta v zvezi s postavitvijo zapornic poslan dopis tudi strokovnemu sodelavcu mestnih četrte. Toda odgovora nismo dobili. In drugo, željo, da ne bi prišlo do kakšne hujše nesreče otrok na cesti, ki pelje strogo med stanovanjskimi bloki Lendavska ulica 45, 45A, 51 in 53, želimo, da se pristojni organi ogledajo to cesto in se postavita svetleča prometna znaka, kot sta postavljena na Severjevi ulici v Murski Soboti, ki označujeta cono 30. Namreč mimo teh blokov se vozi z večjo hitrostjo v Bledarsko naselje in iz naselja. Na to smo pristojne že večkrat opozorili, toda brez posluha. Želimo preprečiti najhujša. To je to. Potem bi pa še zdaj imela eno vprašanje, ki so mi ga postavili občani Poljske ulice. Ali se ni razmišljalo takrat, ko se je delala nova asfaltna prevleka mimo Mure in Mercator centra proti Plesam? Namreč tam ni nobene javne razsvetljave. Prej je bilo to razsvetljeno, saj je razsvetljavo imela tovarna Mura, oni zdaj tega ne rabijo in imajo. In te ljudi je zvečer pozno prav strah iti tam domov, po tej ulici se bojijo. Če se ne bi dalo urediti vsaj nekaj luči, da bo malo bolj razsvetljeno. Občanka iz Mladinske ulice me je pa prosila, da naj povprašam, kako je z grobovi prednikov Sobočkega gradu na Murskosoboškem pokopališču. Saj ona hodi veliko na pokopališče in pravi, da so zarasli s travo, zanemarjeni v popolnosti. Pobuda njih je, ali predlog, če se že grad ureja pa vse to, potem bi vsaj tiste grobnice ali spomniki, saj ne vem, jaz ne hodim tja, kaj so tudi lahko vsaj očistili trave in plevela. To bi bilo vse. Hvala za poslušanje. Hvala. Še kdo ima kakšne predloge in pobude? Če ne, potem se bom sam mogoče še priključil in izrekel pohvale občinski upravi, ker smo zadnjič naslovili prošnjo za obrezovanje nevarnega drevja, kot veste se eno od dreves iz Rakičanskega parka zrušilo na našo službeno vozilo in to se danes ureja, tako da smo res hvaležni, ker je to ogrožalo tudi zaposlene in pa potem stanovalce. Hvala lepa še enkrat. Župan, izvolite, boste podali odgovore. Spoštovane svetnice, svetniki, predstavniki medijev, poskušal bom odgovoriti tisto, kar je možno v ustni obliki odgovoriti. Vprašanje magistra Štihca, kako bo župan ukrepal, ko bo poslovnik kršen. Poslovnik opredeljuje, pravzaprav, ali pa ne opredeljuje sankcije, ko poslovnik kršen. Mislim pa, da je poslovnik, ki ga imamo, potreben temeljite prenove in tega se bo župan lotil, seveda v sodelovanju z vami, predvsem, da se izognemo različnim
tolmačenjem posameznih določb v poslovniku in praksa, ki je sedaj z leti uporabe tega poslovnika, je pokazala, kje so stvari nedorečene in kje se stvari pravzaprav razlagajo po svoje. Torej, prvi vrsti rabimo poslovnik, ki bo bolj definiral posamezne člene, da ne bo prišlo do različnih tolmačenj. Jaz sem seznanjen z sklepom komisije, ki se nanaša na kršitev, kot je bilo v sklepu izrečeno. Imam tudi svoje mnenje, ne bom polemiziral o tem, ker je bilo v identični situaciji odločeno povsem drugače. Ampak gre po moje bolj za problem različnega tolmačenja določb poslovnika, kot pa za karkoli drugega. Novelacija investicijskega načrta EXPO oziroma pobuda, da svetnice in svetniki prejmete prvotni investicijski načrt, ni nobenih težav, to bomo naredili, nimamo s tem nobenega problema. Velja pa sedanji, tisti, ki je bil sprejet in ki pravzaprav vključuje zadnje situacije. Jaz bi tukaj predvsem zaradi različnih ocen o trošenju javnega denarja nespametno v smislu, ko ima neumen denar, pameten služi, povedal sledeče. Še enkrat, in sem to povedal že neštetokrat, 10,3 milijone evrov je mestna občina Murska Sobota uspela pridobiti evropskih sredstev za izvajanje projekta CTN. Projekt CTN se nanaša na degradirana območja. To je Kamenšnica in to je mestno središče. Drugega iz tega naslova mestna občina iz tega projekta ne sme in ne more financirati. Ponavljam, 10,3 milijone. 1 milijon evrov smo pridobili iz naslova pomurskega zakona, iz mehanizma 4. Govorim, smo pridobili, ker sem z ministrom za gospodarstvo že podpisal pogodbo o uporabi tega denarja. Torej, imamo 11,3 milijona sredstev, ki smo jih dobili iz naslova, ki ni povezan neposredno z proračunom mestne občine Murska Sobota. Ker moramo iz naslova CTN zagotavljati 20% lastnega deleža in ker imamo milijon iz pomurskega zakona, zagotavljamo samo 10% lastnega deleža iz proračuna. Zdaj pa čisto preprosta matematika. Lahko bi ta sredstva dobila občina Ptuj, Maribor, Ljubljana in potem bi bilo spet Pomurje tisto, ki je odrinjeno na rob slovenske družbe. Mislim, da je to pomembno upoštevati pri tem in mi smo rešili v minimalno kreditiranje, zadolževanje, zato da zagotavljamo lastna sredstva. Kar se tiče pobude Arsu za pridobitev dovoljenja za uporabo kopališča, naravnega kopališča, hvala za dobronamerno pobudo, ampak sve nam je to jasno bilo že takrat, ko smo načrtovali to letno kopališče. Vse je jasno, da moraš imeti dovoljenje za to. Mi smo v tej zvezi že si ogledali in se tudi seznanili z dokumenti v nekaterih občinah, kje takšna naravna kopališča imajo, to je Radlje, Velenje, in seveda bomo temu tudi sledili brez dovoljenja ustreznih institucij v državi, seveda kopanje v naravnem kopališču ni dovoljeno. Gospod Petrijan, parkirišče na Lendavski ulici. Zdaj, če mislimo isto parkirišče, potem je to parkirišče, okoli katerega smo se veliko, veliko že pogovarjali, tudi na mestnem svetu, se strinjam, in tudi v občinski upravi. Problem parkirišč ob blokih na Lendavski, to se tudi nanaša na vprašanje gospe Friškičeve, je povezano z lastništvom tega pripadajočega zemljišča. In vedno se tam zatakne. Eni so za to, da bodo investirali, ker to je njihovo parkirišče, ne občinsko parkirišče, ki bodo investirali v to parkirišče, eni pa niso za to. Soglasje mora volj obstajati za to, da se to naredi. Vsaka tehnična pomoč mestne občine, mestne uprave je tukaj na razpolago in če stanovalci
prinesli podpise, s katerimi bomo lahko mi to uredili, bomo to uredili takoj, brez problema. Torej, problem ni v mestni upravi, ki se s tem problemom že kar nekaj časa ukvarja, problem je v bistvu v stanovalcih, ki so lastniki teh zemljišč. Delilniki toplote, se strinjam, torej, pri delilnikih toplote bomo dali pobudo na komunalo, da komunalo upravlja te storitve, če bo to cenejša storitva za uporabnike. Gospod Rudaš, vprašanje glede parkiranja na parkirišču pred ekonomsko šolo. Moram povedati, da je mestna občina lastnik parkirišča na pred ekonomsko šolo, bivšega igrišča in tudi parkirišča tukaj za nami pred občinsko stavbo. Mi smo uvedli z pravilnikom možnost parkiranja za zaposlene v občinski upravi in pa v upravni enoti, s tem, da plačujemo parkirišča vsi zaposleni, ki parkiramo na teh parkiriščih, vključujoč župana in tudi direktorja občinske uprave, tukaj pred stavbo. Pozvali smo tudi upravno enoto, konkretno načelnika upravne enote, da to parkirišče, parkiranje, ki ga uporablja, tudi plača, vendar tega ne počne. Zakaj, je potrebno vprašati njega. Subvencije za zamenjave salonit, gospod Škraban, mislim, da je to, ta problem možno rešiti v kontekstu subvencij za energetsko sanacijo stavb. Da bi se sama sanacija streh subvencionirala, tega ne vem, se bom pozanimal, če ja, potem boste dobili odgovor, na kakšen način. Gospod Mešič, table na pokopališču, seveda bomo preverili in jih odstranili, če niso več namenjene temu, za kar so postavljene. Atletski stadion v slabem stanju. Tukaj jaz mislim, da je potrebno v občinski upravi preveriti, kakšne garancijske roke je dal izvajalec, ko se je sanirala ta atletska steza. To bomo preverili, če pa garancijskih rokov ni več, pa bomo že sedaj v proračunu za 2018, ki ga pripravljamo, vključili sanacijska dela za to atletsko stezo. Omejitve hitrosti, to je pa je ena taka rdeča nit naših pogovorov. In gledajte, danes smo na tej seji slišali dve situacije. Na eni strani dr. Slavinec govori o prometnem terorizmu, na drugi strani gospa Friškičeva izraža zahtevo stanovalcev po omejitvi hitrosti. In s tem se v bistvu mi vse skozi soočamo. Vedno, ko se postavljajo neki omejevalni ukrepi, kar se hitrosti tiče ali pa urejanja prometa, je to praviloma na željo ali celo na zahtevo stanovalcev oziroma tistih, ki se čutijo prizadeti oziroma ogroženi, ali njihovi otroci ali starejše osebe in tako naprej. Seveda je po moje analogijo z Mariborom tukaj težko vleči, čeprav vam povem zelo jasno. Če s tem, kar je v mestni občini na podlagi predloga sveta za preventivo varnost cestnem prometu rešeno eno življenje, potem jaz tudi kot župan se upam odnesti iz občine. Vam pa povem nekaj, da župan mestne občine ne postavlja in ne sugerira postavljanje omejitev hitrosti. Da to upravlja svet za preventivo v cestnem prometu, kot rečeno na pobudo občanov, v tem svetu pa sedijo strokovnjaki, ki o tem odločajo. Med temi strokovnjaki so tudi doktorji znanosti z področja prometa, so tudi predstavniki policije, so predstavniki društev šoferjev in avtoprevoznikov in še civilne družbe in sedaj bomo vključili vse predstavnike mestne četrti. Namreč prejšnji teden smo imeli sestanek z predstavniki mestnih četrti, ki so izrazili željo, da bi bili zraven, ko se bodo te ureditve postavljale. Jaz sem rekel, ja, super, bodite zraven in povejte, kaj je tisto, kar pravzaprav zagotavlja na eni strani varnost in ne ovira pretirano gibalnih navad občank in občanov. Konkretno na Noršinski ulici je bila omejitev postavljena na zahtevo in na željo tamkajšnjih podjetij. Govorimo o GMT, Tratnjek in tako dalje. Jaz sem bil v teh podjetjih ob priložnostih in so izrazili pravzaprav to
željo in to potrebo. Zakaj? Zaradi tega, ker v prostore in dvorišne površine prihajajo, se privažajo in odvažajo težki tovornjaki, šleperji. In če je hitrost 90 na uro, je verjetnost prometne nezgode po mojem mnenju večja kot pa 50 na uro. Drugače pa, če je to prometni terorizem, potem vam pa vi dosti hodite z mano vred po svetu, potem je pa Bruselj terorističen, kar se prometa tiče, Valencija teroristična, kjer je na vsakem vogalu mitu 30 z ležečimi policaji, pa se tam čist nič ne bunijo. Ampak upoštevajo predpise, tako kot mi, ko smo tam v Avstriji, Nemčiji ali kjer druge. Se strinjam, da ni potrebno pospreševati, da je vsak prometni znak potrebno argumentirati, zakaj je tako, vendar še enkrat župan ne postavlja prometnih znakov, da ne mu pomote. Če pa so kakšne pripombe na konkretne prometne znake in tudi tukaj, to, kar ste danes povedali, bomo dali na svet za preventivo cestnem prometu, ker ga imamo za to, da o tem odloča. Jaz nisem seznanjen za stališče MOP-a, da bi zopet bilo izpostavljeno vprašanje Murske Sobote kot središča regije. To vprašanje je bilo izpostavljeno v strategiji razvoja lokalne samouprave pod FUSNOT. To smo razčistili tudi z ministrom za javno upravo, ampak Murska Sobota je in bo središče regije, Pomurja. Bila? Ja. Te terminologije ne poznam, se bom dal podučiti, zakaj gre, ampak ne predstavljam si, da bi bilo središče tudi regionalnega pomena Pomurja Maribor. Nacionalnega Maribor ali kakorkoli. To pa seveda tudi mi, lokalni politiki, tukaj ne bomo pristali. Jaz se računam na vašo podporo tudi. Gospa Friškičeva, kar se tiče parkirišč in pa tega sem že povedal, Poljska ulica na seji z mestnimi četrtmi je bil ta problem izpostavljen. Občinska uprava se ukvarja s tem, da se svetila postavijo tam, kjer je to nujno potrebno, tudi na... Kaj se pa grobov prednikov tiče, mestna občina na podlagi zakona, mislim, da ureja grobove, dobijo za to tudi sredstva iz Ministrstva za kulturo, ampak grobove določenih kategorij. Ne vem, če so tu zajeti tudi grobovi prednikov, Darja mi odkimava, ki se s tem vprašanjem ukvarja. To pa po mojem ni razlog, da se ne bi tam uredila čez zaraščenost in bomo komunalo zaprosili, da to uredi na naše stroške. Hvala lepa. Dobro, hvala. Izvolite, gospod Petrijan. Zdaj to je zim. Jaz se upravičujem, ampak glede tega parkirišča moram dati eno pojasnilo. Zdaj, tam ne parkirajo samo stanovalci Lendovske 8, ampak tudi tisti, ki prihajajo verjetno v službo, v okoliška podjetja, ne vem, točno zdaj lahko tudi zavarovanje, se še koga naštejem. Zdaj, tam bom odgovoril, spred pol leta nazaj je bilo rečeno, da bo se naložilo komunali, da bo tisti del parkirišč zavozila, uredila, pač spravila v neko stanje, ki mu pritiče. Tam je ogromno udarnih jam, poleti nevzdržno, tam ne moreš odpirati oken, ker se kadi noter, stanovalce ne morejo niti perila se šiti in nič. Torej, ta del, jaz se strinjam, da v onem drugem delu je bilo tudi korektno pojasneno, da se bo asfaltiralo, dokolikor bodo stanovalci potem tudi dali svoj delež. Jaz sicer ne vem, kakšen lastniški delež, ali je pol-pol, ali je to ni pravi, ne vem, ampak vsaj, da se uredi, da se vsaj tisto, kar je bilo potrebno, da se bo z tistim letim asfaltom zavozilo in pred zimo potem vzpostavilo neko stanje. Potem pa imam en odgovor, ki je pa v korist našemu županu, je pa na temo te fakultete, ki je v risu Rakičan. Župan je sklical že vse srednje šolske ravnatelje, kjer smo se tudi pogovarjali o možnosti pač predstavitve te fakultete v naših zavodih, seveda bomo široko odprli vrata. Bodo pa imeli tudi priložnost na eni prireditvi, ki jo organiziramo srednje šole, ko pride vseh
30 fakultet visokošolskih ustanov, vseh slovenskih univerz, kjer predstavljamo vse te visokošolske programe in tudi te. Meni je samo žal, da ta fakulteta ni nekako v povezavi s srednjo biotehnično šolo, ki ima posestva, ki ima mehanizacijo, ki ima dejansko tudi kadrovski suport. Mogoče bi bilo bodoče tudi razmišljati o kakšnem sodelovanju z šolo. Vemo, da se srednja šola sooča z zelo majhnim pisom, ampak vsaj ta vertikala bi bila postavljena in jaz se globoko strinjam, da imajo na biotehniški šoli kar nekaj dobrega kadra, na zadnje tudi doktorje znanosti, ki bi mogoče lahko tudi predavali kot predavatelj. Za razmisliti. Hvala lepa. Hvala za pomoč pri pojasnitvah. Izvolite, župan, če še želite kaj odgovorite. Ja, samo en stavek. Če gre samo za sanacijo teh udarnih jam, potem občinska uprava bo preko komunalnega podjetja to uredila in se to sanira. Jaz sem imel v mislih tisti drugi del, ki je malo bolj kompliciran. To pa bomo uredili. Glede fakultete se pa upravičujem dr. Slavincu, pozabil sem povedati in hvala lepa gospod Peter Jan, da ste me na to spomnili. Hvala za pojasnila. Potem ugotavljam, da je izčrpana 12. točka dnevnega reda in prehajamo k 13. točki, to so predlogi in pobude župana. Izvolite, župan. Jaz bom zelo na kratko podal 2-3 informacije in sicer, da bo 6. novembra ob 11. uri na Miklošovo, decembra ob 11. uri na Miklošovo otvoritev drevoreda Martina Lutra, vabljeni vsi svetnice in svetniki, oba dva škofa in evangeličanske in katoliške cerkve sta mi obljubila, da bosta prišla. Šlo bo za kratko slovesnost in pa za na nek način veliko pridobitev tudi za lepši izgled našega mesta, da se na vzhodni obvoznici že opravlja postopki odkupa zemljišč. Mi si tega zelo želimo. Jaz upam, da bomo tudi v razpravi o proračunu o tem lahko kaj več govorili, ker odkup tudi zajema odkup nekaterih občinskih zemljišč na tej relaciji. Umetna trava na NK Mura je položena, vendar ne zalepljena. Izvajalec je prosil, če lahko to naredi spomladi, ker bojo više temperature, ker zdaj ne more garantirati za popolno izvedbo, za katero bi potem tudi dal garancijo. Tako smo se dogovorili, teniška hala se danes začela postavljati, sama konstrukcija. Pa še pravzaprav več investicij se je v mestnih četrtih in pa tudi krajevnih skupnostih začelo. Kot sem že povedal, je to posledica nekoliko poznega sprejema proračuna v letošnjem letu, zato bomo predvidoma 21. decembra sklicali sejo mestnega sveta, kjer bomo naredili vse, da bomo imeli prvo branje proračuna in potem v mesecu januarju sprejeli proračun za leto 2018. Hvala. Hvala lepa. S tem ugotavljam, da je izčrpan dnevni red 24. redne seje mestnega sveta mestne občine Murska Sobota. Svetnikom se zahvaljujem za konstruktivnost ter ob 13.48. uri zaključujem 24. redno sejo mestnega sveta. Nadaljujemo takoj z naslednjo 25. redno sejo. Za vodanje današnje seje mestnega sveta me je skladu z 31. členom statuta Mestne občine Murska Sobota in 26. členom poslovnika Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota sklepom številka 020, pomišljaj 020/2015, pomišljaj 21 z dne 27. novembra 2017 pooblastil župan. Na sejo so vabljeni Štefan Cigan, direktor javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o. in javnega podjetja Komunala. Javno podjetje d.o. K točki 3 magistra Romana Gajšek, notarka, k točki
Prav tako k točki 3. Metka Fujs, direktorica Pomurskega muzeja Murska Sobota, k točki 4. Dr. Robert Inhof, direktor Galerije Murska Sobota, k točki 5. Roman Ladislav Aratka je predsednik nadzornega sveta, direktor mestne uprave Srečko Đuro, vodja oddelkov, sodelavce mestne uprave ter novinarje. Na podlagi 15. člena statuta mestne občine Murska Sobota šteje mestni svet 26 članov, v skladu z 22. členom statuta mestne občine Murska Sobota mestni svet veljavno sklepa, če je na seji navzoča večina njegovih članov. Ugotavljamo navzočnost. Seji prisostvuje 19 svetnic in svetnikov, ugotavljam, da je seja sklepčna. Odsotnost je upravičila svetnica Jasmina Opec-Vrož ter magister Gujt je najavil, da bo prišel kasneje. Na podlagi drugega odstavka 28. člena poslovnika mestnega sveta mestne občine Murska Sobota ugotavljam, da je mestni svet sklepčen. Za 25. redno sejo mestnega sveta mestne občine Murska Sobota je bil se sklicem seje predlagam naslednji dnevni red. Ugotovitev sklepčnosti in določitev dnevnega reda. Spremembe in dopolnitve statuta mestne občine Murska Sobota skrajšani postopek. Po 3. sklep o pripojitvi javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. k javnemu podjetju Komunala, javno podjetje d.o.o. ter o sprejemu letnega poročila javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. za leto 2017. Po 4. sklepu podaje predhodnega mnenja k strateškemu načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota 2018-2023. Pod 5. sklep o podaje predhodnega mnenja strateškemu načrtu javnega zavoda Galerije Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Pod 6. kadrovske zadeve, pod 7. predlogi in pobude članov mestnega sveta in pod 8 predlogi in pobude župana. V okviru točke kadrovske zadeve bo mestni svet obravnaval imenovanje predstavnika ustanovitelja v svet javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Osnovna šola 2 Murska Sobota. Gradivo za točko kadrovske zadeve smo svetniki prejeli s sklicem seje. Odpiram razpravo o dnevnem redu. Izvolite, župan. Spoštovane svetnice in svetniki, najkasneje od 15 do 16 moram zapustiti sejo mestnega sveta, ker odhajam v Ljubljano na pomemben sestanek povezan z izraženo željo investitorja, ki bi želel investirati v našem mestu. In zato v skladu s 30. členom poslovnika predlagam spremembo vrstnega reda obravnave točk dnevnega reda in sicer tako, da se 7. točka predlogi in pobude članov mestnega sveta obravnava kot druga točka dnevnega reda, 8. točka predlogi in pobude župana kot 3. točka dnevnega reda, krati pa nadalje zaradi zagotovitve prisotnosti notarke gospe magister Romane Gajšek pri obravnavi 3. točke dnevnega reda predlagam, da se 3. točka sklep o pripojitvi javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. k javnem podjetju Komunala, javno podjetje d.o.o. ter o sprejemu letnega poročila javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. za leto 2017 obravnava kot 7. točka dnevnega reda. Ostale točke pa se ustrežno preštevilčijo. Hvala. Hvala. Še kdo želi razpravljati? Ne, potem zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Predlagani vrstni red obravnave točk dnevnega reda se spremeni, tako da se 7. točka obravnava kot 2. točka dnevnega reda, 8. točka kot 3. točka dnevnega reda ter 3. točka kot 7. točka dnevnega reda, ostale točke se ustrezno preštevilčijo. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 23 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za predlog sklepa je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet.
Na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. Mestni svet sprejme dnevni red 25. redne seje mestnega sveta s predlagano spremembo vrstnega reda obravnave točk dnevnega reda. Je potrebno brati vse točke? Če ne, potem ugotavljamo najprej navzočnost. Prisotnih je 25 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 23 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je predlagani dnevni red s predlagano spremembo sprejet. In prehajamo potem na drugo točko dnevnega reda, to je predlogi in pobude članov mestnega sveta. Gospod Berlak, magister Štihec pa gospa Horvat. Hvala za besedo. Lep pozdrav tudi z moje strani. V prejšnjem sopretočki oziroma, ker danes smo nadaljevali 24. sejo mestnega sveta in smo pod pobude in vprašanjem tudi dobili razlago, da bo 21. 12. proračunska seja mestnega sveta mestne občine Murska Sobota za proračunsko leto 2018. Bi predlagal, so preoziroma dal v tehten premislek se prej sledeču, so prej pobudil. Septembra meseca smo namreč brali, da je mestna občina Murska Sobota prejela 250 tisoč sredstev, ki so nekako bile že dodeljene za pokritje bazena v nakupališči. Sam osebno se sprašujem o smiselnosti pokritja tega bazena, kajte ne vem, če je 250 tisoč dovolj sredstev, da to omogočimo, pa tudi uporabnost potem samega objekta, ki bi omogočal določeni se preskupini ljudi uporabo letega. Zato bi dal mestni upravi v razmislek, da res tehno premisli in teh 250 tisoč mogoče v proračunu za leto 2018 nameni, odpravljanju 50 odtenkov sive na prometni infrastrukturi in mogoče se pri tudi, ker šport je tisto gonilo v mestni občini, ki tudi dejansko, bom rekel, skrbi se pravi za zdravje občanov in občank, da mora biti se vložijo se presredstva v športno infrastrukturo oziroma ne nazadnje tudi povečajo v okviru letnega programa športa 2018 sredstva. Hvala lepa. Hvala, magister Štihec. Hvala lepa, imam šest pobud oziroma vprašanj. Prvo, na vseh šest zahtevam pisne odgovore. Prvo je, stanovalce ob ulici Štefano Kovačo v Rakičanu zanima, zakaj, zakaj je občina izvedla postavitev drugov javne razsvetljave le na delu te ulice, ni se pač izvedla torej celotno ulice, manjka kakšnih 80-100 metrov javne razsvetljave v enem delu te ulice in zanima zakaj. Drugo vprašanje, naslovljeno na statutarno pravno komisijo, povezane z poslovnikom in statutom, zato na njih, in sicer sprašujem jih, da se opredelijo, ali mora župan na dnevni red seje ponovno dati točko dnevnega reda, če se svetniki na dopisni seji niso večinsko opredelili, torej odgovorilo jih je manj kot polovica svetnikov, kar pomeni, da do odločitve o predlogu župana pravno formalno ni prišlo s strani svetnikov. Ker župan te točke noče dati ponovno na glasovanje. Veste pa, da vsaka točka, ki je na dnevnem redu, mora dobiti epilog. Epilog je pa odločitev mestnih svetnikov. In konkretno smatram, da ta točka ni dobila epiloga, ker se je premalo svetnikov opredelilo v tej točki. Za katero točko gre? Gre za točko,
ko je bila na dnevnem redu na predlog dr. Joška, da se svetniki opredelite, opredelimo, ali naj komunalo odškodninsko toži bivše nadzornika javnega podjetja komunalo zaradi tistega kredita. Namreč v tej točki odločitev strani svetnikov, po mojem mnenju, ni prišlo. Torej, statutarno pravno komisijo sprašujem, ali ima župan pravico, da to točko ne uvrsti na dnevni red, ko ni bila odločitev sprejeta, pravno formalno. Tretja točka. Župan je že večkrat tudi danes povedal, da je občina Murska Sobota že dobila, že prijela, je se izrazil 10,3 milijona evrov iz sredstev CTN celostne teritorialnih naložb. Jaz bi župan prosil, da se bolj eksaktno izgovarjate besede, prijeli boste ali bomo takrat, ko bodo razpisi končani in bomo dobili sklepe, da smo na podlagi teh razpisov ta sredstva dobili. Če se pa občine, v tem primeru mestne občine, dogovorite o razdelilniku, koliko sredstev posamezni občini pripada in hvala Bogu, da dobimo mi 10,3 milijone, potem to ni smo že prijeli, ampak jih bomo prijeli. In to sem vas opozoril že na eni izmed zadnjih sej, zato ker kolikor vem, ti razpisi za delitev teh sredstev iz CTN-ja še niso dokončani. Četrta točka, inšpekcijske službe, državne inšpekcijske službe so se iz občinske zgradbe že izselile, kolikor vem. Že pred časom sem takrat dal pobudo oziroma predlog, da se političnim strankam in pa svetniškim skupinam, ki delujemo v tem mestnem svetu, omogoči v teh praznih prostorih, v teh praznih pisarnah, da lahko upravljajo svoje delo. Zato sprašujem, ali boste gospod župan držali obljubo in te pisarne vse razdelili. Jaz sem konkretno takrat vprašal tudi za Modro listo Antona Štihca, ali bomo dobili kakšno pisarno, da se ne dobivamo po gostilnem ali kje druge. Verjetno je pisarno dovolj, da jih lahko vmes tudi razdelite pač svetniškim skupinam proti plačilu oziroma za najemnino ali kakorkoli že. Petič, slišali smo danes prometne ureditve, razpravo dr. Slavinca z besedami prometni terorizem. Tudi sam sem dobil od večjih občank in občanov predloge, da se pač naj na tem mestnem svetu nekaj iznese, kar se tiče teh omejitev hitrosti. Jaz sicer ne bom za točno težko besedo opredelil te zadeve, ampak vseeno. Ne? Recimo, v Rakičanu je tam ena ulica, del Štefana Kovače ulice, omejitev 30 km na uro. Bi razumel, če je tam vrtec, če je tam so mali otroci, če je tam ne vem kakšna javna ustanova, pa vse lepo in prav. In da potem zjutraj, ne, ob pol sedmih stojijo tam občinski redarji z radarjem in lovijo ljudi, ki grejo po tej cesti v službo. In normalno vsakega ujamejo. Ne. In to je pač ena robna cesta v naselju Rakičen. To je vprašanje, zdaj, če je to ravno smiselno. Vem, da je prišla verjetno pobuda od enega od stanovalcev tam v tisti ulici, ampak včasih je treba župan presoditi, gre za javno cesto ali lokalna cesta, vse so kategorizirane tako drugače, javna pot, javna cesta, lokalna cesta in na katerih se potem lahko omejitev hitrosti izvede, na katerih pa ne. Isto je nošnjska cesta, kjer je omejitev 50 km na uro izven naselja, potem takem lahko naredimo na vseh padnicah, do Kroga, do Rakičana, do nekam še vse Bakovec, tudi izven naselja omejitev 50 km na uro. Ampak potem smo res tisto, kako pravi dr. Slavinec, da res želimo mogoče samo preveč služiti ali pa ne. Ne pravim, da ni potrebno nekje ustaviti promet z hitrosti, to razumljivo, ampak pravim pa primer Nošinska. Nošinska je lokalna cesta, po njej se vozijo vsi, ne samo tisti, ki so tam doma, ali so tam poslovne prostore imajo, ali imajo prihajati ja v službo, ampak se vsi vozijo. Torej včasih treba malo pretehtati, komu zdaj dati prav. Zato župan ne se skrivati za neko komisijo za cestni promet, občina je tista, ki je zadolžena za cestni promet v naši občini, ne komisija, komisija predlaga, vi pa še vedno lahko zadevo ustavite ali pa ne, ali pa kakorkoli drugače seveda rešite zadeve. Zakaj sem to povedal? Ne zato, da bi vam kontriral, gospod župan, ampak zgolj, da presodite včasih tudi tisto drugo plat, malo bolj objektivno, tisti, ki pa se mogoče samo po tej ulici vozimo ali vozijo,
pa niso tam zaposleni, kakšne pravice polne imajo glede na to, da so to javne ceste. Šestič, sprašujem župana in občinsko upravo glede, danes smo slišali župana, da se je začelo postavljati pokrivanje teniških igrišč. Kolikor je meni znano, so ta igrišča na privatnem zemljišču, torej v zemljišču vlasti pač nekega društva, in kolikor vem, na mestnem svetu nobenega javno-zasebnega partnerstva nismo sprejemali kakršnega koli akta na to temo in glede na to, da sem nekje zasledil informacijo, mislim, da po radiju spoda župana, dr. Joška, ki je povedal, da smo dobili neka sredstva iz loto, ko je nekdo dobil loto dobitek in da prihaja 15%, okrog 150 tisoč evrov, sedaj v občinski proračun, da se bodo ta sredstva namenjala tudi za recimo pokrivanje teniških igrišč. Torej, moje vprašanje konkretno je, na kakšen način občina javna sredstva vlaga v lastnino privatno lastnino, na kakšen način, po kakšnem aktu, na podlagi kakšnega dokumenta, na podlagi kakšnega razmerja med javnim in privatnim, kaj bo od tega občina imela, občina kot inštitucija, ki vlaga toliko denarja, ali bomo postali solastniki tistih igrišč, ali bomo ne vem kaj imeli, ali je odzadej zgolj javni interes. Če je javni interes odzadej, da lahko vsi prihajamo pod ta pokrita teniška igrišča igrati tenis, potem to treba nekje biti po nekih pravilih, merilih tudi določeno. Torej, vprašanje je, na kakšen način občina javna sredstva vlaga v privatno lastnino, kar se tiče pokrivanja teniških igrišč. Hvala. Gospodična Staša Horvat. Pozdravljeni. Tudi jaz bom imela temu omejitev hitrosti. Zdaj prihajam že tretjič za ulico Zorana Velnara za omejitev hitrosti. Gospod župan, na vas se ponovno vračamo s prošnjo, da to težavo skupaj rešimo. Predlagamo postavitev cestne ovire za omejitev hitrosti na ulici Zorana Velnara. Pripravljeni smo se pogovarjati in sprejeti tudi na kak drug predlog, ki ga bo predlagala stroka. Edina naša prošnja je omejitev hitrosti na naši ulici, da se vozniki držijo omejitev hitrosti 50 km/h. Žal ljudje vozijo zelo hitro in se bojijo za svojo varnost oziroma za varnost občanov naše ulice in druge občane, ki hodijo po naši ulici. Zgodi se lahko kakšna prometna nesreča, ki se lahko konča s težkimi poškodbami ali še huje s smrtnim izidom. Če ne bomo ukrepali takrat, bo žal prepozno. Podpisalo jih je 15 prebivalcev. Hvala. Druga pobuda pa je, se je občanka na mene obrnila, da bi mogoče lahko za ognjemet denar porabili za dobrodelne namene, ker druge občine že ta trend tudi se nagibate in ta trend pač delajo, da ne uporabljajo denarja za ognjemet. Hvala. Še kdo se prijavi? Še kdo ima predloge, pobude in vprašanja? Če ne, potem prosim, če lahko občinska uprava poda odgovore, na katere lahko danes poda, ostalo pa pač potem pisno. A si me še poklical? Že, ja. Spoštovane svetnice in svetniki, zdaj na podlagi, jaz bom začel od zadaj, na podlagi spoštovane svetnice Horvatove, bom rekel en tak prekmurski izraz, zdaj pa boj pameten. Ampak, lejte, še enkrat. Župan ne postavlja prometnih znakov in jih tudi ne bom. Ne bom. In ne bom pametoval, kje je kak prometni znak in koliko mora biti postavljen, pa se ne skrivam za nobenim. Mi imamo svet za preventivo v cestnem prometu, kjer so strokovnjaki. In jaz jim zaupam, in ta pobuda bo šla na svet za preventivo, če se bojo oni, ko si ogledajo samo ulico, okoliščine odločili za, ni problema. Jaz ne bom ne kopo znaka, niti ga postavil, niti farbo. To vam zagotavljam tudi za prihodnje. Ker se to, na to ne spoznam. Včasih treba tudi kaj reči, da se na kaj ne spoznaš. Spoštovani kolega Berlak, tudi plavanje je šport. Kaj pa?
in to predvsem šport za mlade, šport za starejše in želja, v bistvu, ki je bila po porabi teh 250 tisoč evrov, ki je prišla od Boga dana, lahko rečemo, je bila, da zagotovimo celoletno sezono plavalno na soboškem kopališču. Ampak realnost je druge, vam povem, kje. Mi smo zračunali s komunalo, koliko bili zdrževalni stroški za tak objekt. O tem zdaj prvič govorim in tu sem mogel posipati s pepelom, ker res mislil sem dobro, se pravi, vzdrževanje letno bi bilo 500 000 evrov. Tega pa mestna občina ne zdrži. Zato razmišljamo v tej smeri, ampak teh 250 tisoč bo del proračuna, o katerem boste odločali vi, ne jaz. Razmišljamo v tej smeri, da bi obstoječe letno kopališče posodobili, zaradi tega, ker je strojnica stara 50 let in so minimalni, to bo kolega, moj predhodnik, lahko potrdil, minimalni pogoji še za omogočenje kakovosti vode, v kateri se še dovoli kopanje, so vzpostavljeni in letno kopališče rabi vložek za novo strojnico, za garderobe in gostinski lokal. To bo predlog. Predlogi bojo v proračunu, o tem se bomo pogovarjali, ko bomo sprejemali proračun. Meni vas zelo žal, da še ta trenutek ne moremo govoriti, da bomo pokrili letno kopališče, ker je strošek prevelik in ga ne bomo zdržali. 500 000 je res preveliko na letni ravni. Mi bomo tudi, sicer vaš predlog je na mestu, v letošnjem proračunu povečali sredstva iz naslova programa za šport. Koliko bo to, o tem boste tudi vi odločali. Se pa strinjam, da je treba športne aktivnosti podpreti in pa seveda jih spodbujati v našem okolju. Zdaj bom tudi tu začel od zadaj. Čeprav, gospod Štihec, zahtevali ste pisne odgovore, dobili jih boste. Kar se tiče teniške hale, seveda ne moremo vlagati v tuje lastništvo. Normalno, da ne. Lahko vlagamo samo, če smo lastniki in postopki v tej smeri potekajo, tako da bo delež 100 tisoč evrov, kolikor smo ga odobrili, ste ga odobrili za v rebalansu proračuna za izgraditev teniške hale, bo solastniški delež na teniških igriščih. Ne bomo vlagali v prazno. Dokumente praktično imamo pripravljene tik pred podpisom in v tej smeri gre ta zgodba. Glede prostorov v bivših pisarniških prostorih državnih inšpekcijskih služb, mi nameravamo v te prostore prvi vrsti naseliti naseliti razvojni center, ki sedaj gostuje v prostorih zavarovanci Triglav. Sicer se pa morajo prostori najprej sanirati. Prostori so potrebni beljenja, brušenje parketov, zamenjave oken, namestitev tudi kakšne klima naprave, ker so to klima naprave so državne inšpekcijske službe kompletno odmontirale in jih odpeljale ne vem kam. Ki tam, kamor so zdaj šli, tam imajo to. Se pravi, mi bomo tudi v proračunu v letu 2018 predlagali nekaj sredstev za ureditev teh prostorov v prvi fazi. Glede 10,3 milijona sredstev. Sva ta sredstva še niso nakazana na račun, ampak postopki na Ministrstvu za okolje in prostor, ki je skrbnik teh projektov, so tako daleč, da se lahko ta sredstva že koristijo. Mi smo imeli sestanek pred 10 dnevi v okviru Združenja mestnih občin, ki upravlja te operativne dela v zvezi z koriščenjem teh sredstev. In mnenje Ministrstva za finance je, da se ta sredstva lahko štejejo kot že odobrena, to je Ministrstvo za finance, brez sklepov, že pred sklepi, ker je postopek tako daleč. In tega se bodo vse mestne občine držale, ker imamo vse mestne občine imamo problem v tem zagotavljanju v proračunu lastnih sredstev, prikazovanje lastnih sredstev, ker potem seveda predvsem občine, ki
so bistveno več denarja, glede na parametre dobile, imajo težave. Tudi Ljubljana ima ta problem tako kot mi in ga je v bistvu to mnenje ministrstva za finance na nek način rešilo. Ognjemet. Vsako leto, se spomnim, pred novim letom je izpostavljeno vprašanje ognjemet, da ali ne. 2014, ko sem prevzel mandat, pa vsako leto, mesec dni pred novim letom, verjetno tudi kolega magister Štihec je imel enake vprašanja. Mi smo, torej, pravzaprav ne v času mojega mandata, mi smo že ukinili ognjemet v času soboških dnevov. Kot en, šli smo nasproti vsem tem zahtevam in željam po čistejšem okolju, po nerazmetavanju denarja. Letos smo se odločili, da ognjemet še bo, in sicer 5-minutni ognjemet, ki stane 2000 evrov. Jaz mislim, da je večji problem onesnaženje hrupa in vse to, in tu bi apeliral na občanke in občane, so individualni ognjemeti. Tisti, ki se izvajajo tam, kjer so domače živali in kjer se pravzaprav znemirja tudi starejše ljudi. Ta ognjemet je pa strokovno nadzorovan na takem prostoru, kjer ne more praktično priti do nesreč in zelo kratek. Najkrajši pravzaprav izmed mestnih občin, 5 minut bo trajal, to radost smo se odločili leto, da še pustimo, drugo leto pa je stvar pravzaprav tudi mogoče kakje take razprave na kakem odboru, da se opredelimo ali bomo, ali pa konec koncev to lahko tudi župan reče, bo ali pa ne bo. No, vse ostalo vprašanja, na katere pa jaz nisem odgovoril, pa sledijo pisni odgovori. Hvala. Hvala. Potem ugotavljam, da smo izčrpali drugo točko dnevnega reda in prehajamo na tretjo točko, predlogi in pobude župana. Nič. Nimate nič. Ugotavljam, da smo tudi tukaj potem izčrpali tretjo točko dnevnega reda in prehajamo k četrti točki. To je spremembe in dopolnitve statuta Mestne občine Murska Sobota, skrajšani postopek. Gradivo smo svetniki prejeli s picem seje, obrazložitev bo podala Melina Vrž, vodja oddelka za premoženjske pravne zadeve. Izvolite. Hvala za besedo, spoštovani svetniki, svetnice. Statut Mestne občine Murska Sobota je bil sprejet v letu 1999, ter je bil doslej že večkrat noveliran. V letu 2007 je bilo sprejeto tudi uradno prečiščeno besedilo. Potem je bil dopolnjen oziroma spremenjen še dvakrat, in sicer v letih 2010 in 2015, obakrat zaradi uskladitve z veljavno zakonodajo. Tokratne spremembe in dopolnitve se nanašajo samo na konkretno področje nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Pravno podlago za sprejem predlaganih sprememb in dopolnitev statuta predstavlja 64. člen Zakona o lokalni samoupravi, ki določa, da se v statutu uredijo pristojnosti občinskih organov, in odločba Ustavnega sodišča z dne 21. marca 2014, s katero je sodišče odločilo, da se razveljavi zakon o davku na nepremičnine, ter tudi, da se do drugačne zakonske ureditve obdavčitve nepremičnin še vedno uporabljajo z zakonom razveljavljeni predpisi, ki urejajo nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Ustavno sodišče je tako odločilo, da do drugačne zakonske ureditve obdavčitve nepremičnin občinski odloki o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča niso ponovno veljavni, temveč se zgolj ponovno uveljavlja njihova uporaba, in sicer v stanju, kot so veljali na dan njihove razveljavitve. To pomeni, da se odloki, ki urejajo NUSZ, lahko uporabljajo, ni pa dovoljeno njihovo spreminjanje. Mestna občina Murska Sobota zaračunava nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča na podlagi odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v Mestni občini Murska Sobota in tudi vsakoletnega sklepa o določitvi vrednosti točke za izračun nadomestila. Vsakoletni sklep o določitvi vrednosti točke za odmero NUSZ se šteje za del občinskega odloka, zato vsako sprejemanje novega sklepa o določitvi vrednosti točke pomeni hkrati tudi spreminjanje občinskega odloka, predpisa.
Strani Ministrstva za finance so bile vse občine opozorjene, da spreminjanje neveljavnih, vendar uporabljajočih se predpisov občinskih odlokov ni mogoče, zato sta Ministrstvo in služba Vlade Republike Slovenije za zakonodajo predlagala, da občine na drug način ustvarijo pravno podlago za sprejem sklepov o določitvi vrednosti točke za obračun NSZ, ki pa je torej lahko v statutu občine. Sprejemom sprememb in dopolnitev statuta bo tako ustvarjena samostojna pravna podlaga, ki bo dala občinskemu svetu izrecno pooblastilo za sprejemanje sklepa o določitvi vrednosti točk. Torej, v primeru, da takšna podlaga ni ustvarjena oziroma sprejeta, bo morala vrednost točke NUSZ za leto 2018 znašati v takšni višini, kot je bila v času odločanja Ustavnega sodišča, in bo v tem primeru moral biti tudi sprejet samo ugotovitveni sklep, da točka znaša toliko, kot je bila v letu 2013. Vendarle pa se z vsakoletno določitvijo vrednosti točke zgolj ohranja realna vrednost nadomestila, ki se plačuje občine oziroma se z odlokom določena točka zgolj usklajuje z indeksom rasti cen življenjskih potrebščin. Predlagana sprememba in dopolnitev statuta torej predstavlja zgolj uskladitev z ustavno odločbo in sledi priporočilom Ministrstva za finance, zato mestnemu svetu Mestne občine Murska Sobota predlagamo, da spremembe in dopolnitve statuta sprejme v skladu z 85. členom Poslovnika Mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota po skrajšanem postopku. Predlog akta je obravnavala tudi Komisija za statutarna in pravna vprašanja. Pripombo komisije, ki se je nanašala sicer, ki je bolj nomotehnične narave, smo v celoti tudi upoštevali. Tako predloženo besedilo, ki ste ga mestni svetniki in svetnice prejeli, to pripombo že vsebuje. Hvala. Hvala, gospa Vrž, za podano obrazložitev. Stališče Komisije za statutarna in pravna vprašanja bo podal Boštjan Berlak, predsednik komisije. Hvala za besedo, predsedujoči. Komisija za statutarna pravna vprašanja je na 11. seji 16. novembra obravnavala tudi predlagane spremembe in dopolnitve statuta Mestne občine Murska Sobota in v tej zvezi sprejela dva sklepa, kot je bilo omenjeno prvi sklep. Mestni upravi se naloži, da predlagane spremembe in dopolnitve statuta Mestne občine Murska Sobota nomotehnično uskladi z veljavnim statutom tako, da dosedanja 23. alineja 17. člena postane nova 24. alineja tega člena. Za predlagani sklep so glasovali vsi navzoči člani, torej 6 navzočih članov je bilo za. Kot drugo je pa komisija sprejela sklep, da mestnemu svetu predlaga, da spremembe in dopolnitve statuta Mestne občine Murska Sobota v predloženi obliki sprejme po skrajšanem postopku z dodatki iz sklepa številka 1. Za predlagani sklep je glasovalo 6 članov, torej soglasno je bila sprejeta tudi ta odločitev. Hvala lepa. Hvala, gospod Berlak, za podano stališče. Sledijo stališča svetniških skupin. Če ni, zaključujem in odpiram razpravo. Če tudi tukaj ni prijavljeni, zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Spremembe in dopolnitve statuta Mestne občine Murska Sobota se sprejmajo po skrajšanem postopku. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 21 svetnic in svetnikov. Glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo vseh 21 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota sprejme spremembe in dopolnitve statuta Mestne občine Murska Sobota. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 21 svetnic in svetnikov. Glasovanje poteka.
Za sprejem sklepa je glasovalo 20 svetnic in svetnikov, nihče proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. In gremo na naslednjo točko dnevnega reda, to je točka 5. Sklep o podaji predhodnega mnenja k strateškemu načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Gradivo smo svetniki prejeli s klicem seje, obrazložitev bosta podala Darja Potočnik, višja svetovalka za področje kulture in turizma, in Metka Fujs, direktorica Pomurskega muzeja Murska Sobota. Izvolite. Hvala. Dober dan. Z vabilom na današnjo sejo ste dobili tudi gradivo za obravnavo sklepa o podaji predhodnega mnenja k strateškemu načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Pravna podlaga, kot je navedena v gradivu za obravnavo tega gradiva, je v zakonu o uresničevanju javnega interesa za kulturo, torej v letu 2013, z veljavnostjo v letu 2014 in spremembami v zakona v letu 2016, je bilo določeno, da morajo direktorji javnih zavodov z področja kulture sprejeti tudi strateške načrte in da je potrebno k tem strateškim načrtom pridobiti tudi predhodno mnenje tako ustanovitelja, kar smo v tem primeru mi, ne, torej ustanovitelj Pomurskega muzeja, javnega zavoda Pomurski muzej Murska Sobota, sta občini Murska Sobota in občina Moravske Toplice, in sicer v ustanoviteljskem deležu 76,24% glede na takratno razdelitev po številu prebivalcev. Prav tako pa mora predhodno mnenje podati tudi financer, kar je v tem primeru Ministrstvo za kulturo. Pomurski muzej Murska Sobota ima namreč podeljeno javno pooblastilo za izvajanje javne državne službe, torej kot nek način, v narekovajih povedano, koncesijo za izvajanje te državne javne službe na tem področju, zato tudi Ministrstvo za kulturo mora podati mnenje. Seveda pa sprejme sam dokument, strateški načrt, direktor, ki pa poleg navedenih mnenj mora pridobiti še soglasje Sveta javnega zavoda. Kot je navedeno v gradivu, je bilo priloženo celoten strateški načrt, katerega bo podrobneje predstavila direktorica javnega zavoda. Mestnemu svetu predlagamo sprejetje predloženega gradiva, kajti to je naša zakonska obveznost kot soustanoviteljica javnega zavoda. Tako da menimo pa tudi, da sprejetje pozitivnega predhodnega mnenja k strateškemu načrtu je potrebno tudi zaradi nadaljnega nemotenega financiranja javnega zavoda strani Ministrstva za kulturo. Toliko z moje strani, tako da bi kar predala besedo direktorice. Hvala, gospa Potočnik. Gospa Metka Fujs, izvolite. Spoštovani, lepo pozdravljeni. Torej, gradivo ste seveda prejeli, tako da se okrog našega strateškega načrta ne bi dolgo zadrževala. Če imate kakšnokoli vprašanje ali mnenja, seveda se jih povejte. Sicer pa je naš strateški načrt nekako zasnovan tako, da se v uvodu ukvarjamo z pozicijo institucije, pomeni, da o okolju, v katerem muzej deluje, o pogojih delovanja, torej njegovo zgodovino, potem kaj za skupnost in za regionalni razvoj, v bistvu takšna institucija kot je regionalni muzej, ki deluje že preko 60 let v tem okolju, pomeni, in to v začetku nekako filozofija te institucije. Potem v nadaljevanju se seveda so temeljni cilji tega strateškega načrta, ki se nekako vrti okoli tega, da želimo ohraniti visok nivo strokovne kompetentnosti, ki jo je ta institucija že dosegla, mislim zaposleni strokovni delavci te institucije. Potem, da to lahko dosegamo le za kvalitetnimi javnimi programi in njihovim komuniciranjem v javnosti.
potem kvalitetno tehnološko primerljivo delovno okolje ter primerljivo okolje za varovanje dediščine, za katero skrbimo, torej dediščine, za katero skrbimo v okolju in pa seveda v naši lastni instituciji, potem povezovanje z strokovnimi in drugimi institucijami doma in v tujini, kar je za nas prav tako zelo pomembno, in pa seveda dobro sodelovanje z našimi ustanovitelji, to sta Mestna občina Murska Sobota in občina Moravske Toplice in seveda z našim glavnim financerjem, to je Ministrstvo za kulturo. Ter pa sodelovanje torej tudi z drugimi institucijami, organizacijami, vladnimi, nevladnimi v našem prostoru in širše. Potem si nekako tudi predstavljamo, kakšno je to okolje izvedljivih ciljev, v katerih bi lahko ta strateški načrt uresničevali. Seveda ni vse odvisno samo od nas. Pomembno je, da seveda mi tako dobro delujemo, da ohranjamo koncesijo za delo državne javne službe in da smo tudi v tem okolju, v katerem smo ustanovljeni in delujemo prepoznani kot tista institucija, ki jo rabite, potrebujete in ki tako skrbi za to dediščino, da zaradi te ne potrebujete neke druge institucije. Torej, na koncu smo se pa seveda nekako šli skozi strategijo po vsebinskih sklopih za naslednja leta. Temelji seveda na našem poslanstvu, na nekih zakonskih okvirih in internih predpisih, ki jih imamo oziroma jih bomo v tem obdobju morali dopolnjevati zaradi nekih morda drugih zakonskih sprememb. To gremo nekako skozi težišča na vseh teh področjih, potem se ukvarjamo z delovnimi prostori. Pri nas je največja težava so seveda depoji, hranjenje gradiva je, to je najbolj kritična točka našega delovanja že v prejšnjem strateškem načrtu. Nekako težko uresničujemo primer, pridemo nekako skozi financiranje za ta del našega programa. Zato je to zelo pomembno. Prav tako seveda dostopanje naših javnih programov za vse osebe, torej za ovirane osebe, to so seveda premostitve različne za invalide, potem tudi za ljudi z drugimi posebnimi potrebami, kar bi pravzaprav kot javna inštitucija moramo zagotavljati. Potem je seveda tu kadrovska struktura, seveda naš namen je, da ohranimo vse ta nivo kadrovske strukture, kot ga imamo, doseženega do letos in seveda si bomo prizadevali tudi za več. Program je pa nekako speljan, letno se potrjujejo programi, vsako leto seveda predlagamo. Naslednja leta so nekako povezana z letom Evropske kulturne dediščine, v naslednje leto potem je 100 let priključitve Prekmurja k Sloveniji. Potem seveda lotevamo se širše vsebinske prenove naše stalne razstave v gradu Murska Sobota in pa seveda tudi z nekaterimi drugimi zadevami, ki so kot so izdajanje publikacij, med tem je seveda zbornik Soboškega muzeja kot osrednja publikacija in pa seveda širši pedagoški in andragoški programi, ki jih izvajamo skozi našo dejavnost in pa potem na koncu tudi seveda uskladitev tega z načeli nacionalnega kulturnega programa, ki je prav tako sedaj novi v poteku. Torej, toliko, če ne želite kakoli vprašati. Bomo potem nadaljevali, ker proceduralno še sledijo druga mnenja. Hvala lepa. Sledi stališče odbora za družbene dejavnosti. Podala ga bo Danijela Merec, predsednica odbora. Hvala lepa. Spoštovani prisotni in tudi seveda gledalci lokalne televizije, prav prisrčno pozdravljeni. Odbor za družbene dejavnosti je na svoji 21. seji dne 27. novembra obravnaval seveda sklep o podaji predhodnega mnenja k strateškem načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Po obravnavi in razpravi, kar široki, je sprejel odbor za družbene dejavnosti naslednji sklep, da predlaga mestnemu svetu, da sprejme sklep o podaji pozitivnega predhodnega mnenja k strateškemu načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota za imenovano obdobje. Od šestih navzočih članov odbora je vseh šest glasovalo za. Hvala lepa. Hvala, gospa Merec, za podano stališče. Sledijo stališča svetniških skupin. Če ni prijavljenih, zaključujem in odpiram razpravo. Če tudi tukaj ni prijavljenih, zaključujem razpravo. Pardon.
Se opravičujem, sem čakal kar nekaj časa. Predsedujem dr. Mitja Slovinec, izvolite. Hvala pa za besedo, izkoriščam priložnost Metka za vprašanje, ali obstoji možnost, da se v razvojni projekt in ena izmed aktivnosti tvoje inštitucije vključi tudi ureditev dediščine, bogate tehnične kulturne dediščine povezane z Kičanovo delavnico, ki je sedaj deponirana v Ris dvorečja Kičan. Prav gotovo tam ni najprimernejše mesto, še toliko bolj se občanke in občani, pa tudi drugi od tega nič nimajo. Treba bi bilo, verjamem, da v sodelovanju tudi za mestno občino Murska Sobota narediti en razmislek in seveda pričeti tudi bodi si to tehnično-kulturno dediščino sanirati, Kičanova delavnica je bila takrat vse ocenjena za pomembno za tega stališča, ali se podločiti, da je stvar že tako daleč, da bi kakršnakoli rekonstrukcija bila ekonomsko pa tudi strokovno več neprimerna, neuspešna. Hvala. Še kdo mogoče, gospod Bencik, pa boste potem gospa Fojs odgovorila na več vprašanj. Vsem skupaj lep pozdrav. Nisem se sicer imel namen oglašati, ampak se bom vseeno. Zdaj danes obravnavamo tukaj strateški načrt Pomurskega muzeja Murska Sobota in tudi strateški načrt javnega zavoda Galerija Murska Sobota za obdobje 5 let. Zdaj seveda govorim na osnovi nekih izkušenj, ko se diskutira o strateških načrtih. Ponavadi ti strateški načrti imajo tudi del, v katerem se vsaj okvirno ponazori, koliko sredstev se porabi za aktivnosti, za delovanje in tako naprej. Zdaj nekaj malega, zdaj, če diskutiram o obeh strateških načrtih, nekaj malega se je našlo okrog tega v strateškem načrtu javnega zavoda Galerija Murska Sobota, v strateškem načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota, pa dejansko te točke oziroma te opredelitve sploh ni. Oglašam se zato, ker se mi vseeno zdi, da če govorimo pravno o strategiji, o nekem delu, kaj bi se vse lahko naredilo oziroma bi se naj naredilo. In tu celo pohvala, ker dokaj nazorno so stvari opredeljene, tako da tudi nam, ki se malo manj spoznamo na te stvari, je razvidno, kaj se bo delalo, kako se bo delalo. Vendar pa pravim, smatram, da bi pa ta del finančnega načrta, taka strategija tudi mogla vsebovati. Pa s tem ne mislim, da konkretno, pa ne vem kako obširno, ampak vsaj toliko, da tisti, ki se pač moramo opredeliti okrog tega, da imamo vsaj neko okvirno predstavo, koliko bo pa država oziroma lokalna skupnost za zadovoljevanje teh potreb žrtvovala finančnih sredstev. Tako da mogoče kratek odgovor na to vprašanje. Hvala, gospod Bencik. Še kdo ima kakšno razpravo ali vprašanje? Ne? Potem izvolite, gospa Fojs, podati odgovore. Ja, torej, glede Kučanove delavnice, nažalost smo hišo, v kateri se nahajala ta delavnica, ker bi jo in situ lahko primerno ohranili, porušili. Zdaj se to tako dolgo že skladišči v Rakičanskem gradu, da je res že daleč neprimerno. Morda je rešitev, da se najde osebo, ne? Tista oseba, kot sem slišala, ki je to razmontirala in ki naj bi je umrla. Torej, če najdemo eno ustrezno tehnično osebo, morda če, ki bi to pregledala in ugotovila, če se to da kjer postaviti in če se lahko v kjerkoli v občini zagotovijo prostori, ki
ker bi se to nazaj postavilo, bomo seveda v muzeju Rade volje pripravili tudi projekt postavitve in poskrbeli za to. To se pravi, dva pogoja najprej rabimo, da sploh vidimo, če je možno to ponovno v nek sistem postaviti. In drugo pa, gre pa za zelo, šlo je za zelo pomemben tehnični spomenik naše kulturne dediščine in sklep takratne občine, da se odloči za rušitev in tega objekta in prenos tega v neko v taki obliki gotovo ni bil na mestu. Toliko o tem, zdaj pa, glejte, mi v muzeju ne bomo dali mnenja, naj se to odpelje na odpad, smo pa seveda pripravljeni sodelovati, če bo kjekoli prostor za to, da se nazaj postavi. Drugo pa glede financiranja, v strateški načrt seveda namenoma nekako nismo dali finančnih okvirjev, to pa zato, ker navajamo vse posod, da se želimo ohraniti ta nivo financiranja, ki je, mi letno sprejemamo finančne načrte. Če pa čisto konkretno povem, naš nivo financiranja ze strani Ministrstva za kulturo je okrog 410 tisoč na leto. To imamo teh 12 zaposlenih in pa seveda programski in materialni stroški. Potem na to, gor na ta program, približno od obeh občin ustanoviteljic, dobivamo okrog 4-5% financiranja na delež ministrstva. Zakonsko bi jih morali dobiti okrog 20%, ne, torej vemo, kje smo. Investicije so pa tako ali tako samo na nivoju seveda lahko lokalne skupnosti, torej gre za sredstva v upravljanju občine. In koliko bo občina lahko v svojem proračunu zagotovila investicijskih sredstev, toliko bo teh sredstev tudi potem v muzeju investiranih. En del investicij seveda poteka preko projektov, in katere se prijavljamo, kar pa je seveda v manjšem obsegu. Naš program je približno letno težak, tu okrog 500 tisoč in to je naš proračun. Hvala. Hvala za podane odgovore. Še želi kdo razpravljati? Dr. Celec, izvolite. Hvala za besedo, spoštovane kolegice, kolegi, spoštovani gospod župan. Zdaj, glede Kučanovega mlina, strategijo najprej pozdravljam in seveda bomo podprli, zelo bom podprl. Glede Kučanove te delavnice, se pravčujem, je podnujno treba najti neko rešitev, kaj ti ta objekt, oziroma ta del, ki je sedaj to skladiščeno, bo z februarjem začnemo izvajati projekt, ki smo dobili sredstva pridobljena, in na Interreg Slovenija Madžarska in je sedaj na potezi ali muzej ali občina ali vsi skupaj, da najdemo rešitev. Jaz vem za eno tudi zasebno pobudo, ki bi bil pripravljen verjetno pod določenimi pogoji to prevzeti in pa verjetno se k temu zavezati in iz tega narediti mogoče nek muzej in seveda potrebno tu neko soglasje sprejeti, kako to izvesti in na kakšen način. Da tu apeliram na vse vpletene, da se tudi nujno dobimo in najdemo rešitev. Ja, saj predlog deležnikov je vedno, da se lahko na to temo skliče sestanek na občini in se potem vidi, kako stvari naprej urejati. Še kdo želi karkoli razpravljati? Ne, potem zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota sprejme sklep o podaji predhodnega mnenja k strateškemu načrtu Pomurskega muzeja Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 22 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na 6. točko dnevnega reda, to je sklep o podaji predhodnega mnenja k strateškemu načrtu javnega zavoda Galerije Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Gradivo smo svetniki prejeli s klicem seje, obrazložitev bosta podala Darja Potočnik, višja svetovalka za področje kulture in turizma,
in dr. Robert Inhof, direktor Galerije Murska Sobota. Izvolite. Ja, hvala za besedo. V bistvu je gradivo, ki se nanaša na sprejetje strateškega načrta javnega zavoda Galerija Murska Sobota, več ali manj zelo podobno predhodnemu Pomurskemu muzeju. Oba dva javna zavoda smo ustanovitelji mi z občino Moravske Toplice v enakih deležih, kot že prej povedano, 76-24%. Pri obeh oba sta imata pravno podlago za sprejetje tega strateškega načrta v zakonu o uresničevanju javnega interesa za kulturo. Torej, to je že bilo prej povedano, ne, ta postopek sprejetja. Torej, strateški načrt sprejme direktor javnega zavoda, predhodno mora pridobiti pozitivno mnenje ustanoviteljev ter financerjev. Tudi Galerija Murska Sobota ima podeljeno koncesijo za izvajanje javne državne službe na tem področju. In potem mora biti še pridobljeno soglasje sveta javnega zavoda. Galerija Murska Sobota je že pridobila predhodno mnenje s strani Ministrstva za kulturo, torej tukaj je že en korak naprej. Kot je navedeno v gradivo, predlagamo sprejetje pozitivnega predhodnega mnenja k strateškemu načrtu. Prav tako tudi iz tega razloga zaradi nadaljnega nemotenega financiranja s strani Ministrstva za kulturo. Hvala. Hvala za podano obrazložitev. Dr. Robert Inhof, izvolite. Spoštovani predsedujoči, spoštovane svetnice, spoštovani svetniki. Strateški načrt sem napisal glede na okvir finančnega stanja in glede na analizo preteklega stanja delovanja. Kar se tiče našega finančnega stanja, je tako. Sredstva, ki jih dobimo iz Ministrstva za kulturo, so skupaj 158.333 evrov. Od tega za plače 119.721 evrov, programski stroški 21.300 in splošni stroški delovanja 17.312 evrov. Od mestne občine Murska Sobota dobimo 4.000 za investicije v stalno zbirko, od občine Moravske Toplice pa 1.500 za stalno zbirko in 3.000 evrov za financiranje tekoče porabe. Od leta 2017 imamo z mestno občino Murska Sobota pogodbo o upravljanju zgradbe. Iz tega naslova dobimo 3.000 evrov za sprotno investicijsko vzdrževanje projekta. Ker veste, da je financiranje Galerije Murska Sobota odvisno oziroma je bazirano v letnih pogodbah, se pravi, si prizadevamo prijavljati take programe, za katere računamo, da jih bo strokovna komisija na Ministrstvu za kulturo tudi sprejela in ne zavrnila. Zato sem poskušal pač narediti razstavni program, razdeliti na sklope, ki ne bi bili samo del tega mandata in tega strateškega načrta, ampak kar neko ogrodje za delovanje galerije naprej. Vse drugače ne gre in se mi to zdi tudi najbolj logično. In sicer Pomurski akademski likovni umetniki, klasiki slovenskega modernizma in srednja generacija slovenskih umetnikov, potem mlajša generacija slovenskih likovnih umetnikov, mednarodne razstave, z povdarkom na tem, da kar so nam pokazale dosedanja analiza, so razstave tujih umetnikov, tiste, ki so najmanj obiskane in tiste, ki so najbolj nezanimive, ki bi, mogoče tako rečeno, se ne splačajo. Prevelik vložek, tak finančen, kak delo našega kadra, tako smo se odločili, da bomo spostavili povezave s tujino samo na principu izmenjalnih razstav. Se pravi, stroški se razpolovijo, istočasno pa tudi mi našega slovenskega umetnika predstavljamo drugje. Sodelovanje z recimo z Ingolstadtom, z Sombotelom je odpadlo, zato, ker so pač bile neke tendence, ki jih nisem mogel sprejeti.
krasno je sodelovanje z Ingolstadtom in na mesto Sombotela smo vzpostavili sodelovanje z Italijo, se pravi preko revije Juliet z Muzejem sodobne umetnosti v Muđi, Aluminijah in z Galerijo Minimu v Trstu. Potem so tukaj izmenjali razstave s slovenskimi galerijami in ostale študijske ter tematske razstave. Tukaj bi vzpostavili recimo odlično sodelovanje z Galerijo Božidar Jakac, Kostanjevica na Krki in Koroško galerijo likovnih umetnosti ter galerijo Prešajnovih nagrajencev iz Kranja, ker pa ne gre za izmenjalne razstave, ker pač minimum Prešajnovih nagrajencev in smo dali v naš strateški načrt na vsake dve leti, da se gosti ena razstava iz te ustanove. In kot šesti del je seveda stalna zbirka, tu je pa en drugi segment te stalne zbirke. Zdaj, kot veste, izporočil za stalno zbirko dobimo na letni ravni, ministrstvo za kulturo nam več ne daje nič, ampak na letni ravni od Soboške občine in Moravske občine dobimo skupaj 5.500 evrov. Če pa berete poročilo, pa vidite, da se ta zbirka poveča na letni ravni najmanj od 20.000 in največ do 50.000. Takšen primer smo imeli eno leto. V tem primeru gre za donacije, se pravi, dosta je umetnikov tukaj posti svoja dela za našo stalno zbirko in veste, da se umetniška dela ne delijo, kot se temu reče šakom in kapom, ampak je to izraz neke hvaležnosti in mogoče priznanja delovanja naše ustanove. Kar se tiče kadra, tudi kadri so pri nas standardizirani, s tem, da nam manjka en človek z muzejskim nazivom. Naziv muzejske stroke ima samo dva, ampak tu se ne da spremeniti čisto nič. In tudi ministrstvo nam pač spregleda ta pogoj. Zelo dobro so obiskana in zelo velik poudarek dajemo na naše pedagoške dele, se pravi likovne delavnice, predavanja, vodstva za osnovnošolske otroke, za srednješolske otroke in seveda naši andragoški programi, po katerih je kar povpraševanje, to so strokovno vodstvo po razstavi in predavanja, ki jih delamo v lastni režiji. Ne glede na miniaturen kadar, vse probamo delati sami in se na ta način tudi zadeve privarčevati. Vabimo v goste kolege samo zaradi tega, da vidijo tudi druge pristope in ne zaradi tega, da mi ne bi mogli zadev narediti sami. Se pravi, od celotne organizacije priprave razstav in tudi dokončanja razstav. Ko je program enkrat prijavljen in sprejet, potem se ne da več nič spremeniti, oziroma spremeni se zelo težko. Recimo umetnik odjavi razstavo, mi moramo sklicati sejo, novi sklep poslati na ministrstvo za kulturo, je kar en postopek, tudi to se nam je že dogajalo. Ne moremo pa narediti tisto, kar si marsikdo misli, da je to zdaj enostavno. Ko boste imeli nekaj fraj, pa dajte to, probajte nekam vstaviti not v program. Ne gre. Kako je program prijavljen, tako mora biti realiziran. Naša stalna zbirka po njej je izjemno vpraševanje. Verjetno ste zasledili, da so določena dela potovala v Trevizu v Italijo, v Kurslerhaus na Dunaj, Glitoteko v Zagreb. Dve so ravno zdaj v Ljubljani na razstave, katere otvoritev bo v četrtek. In v naslednjih letih planiramo izbore delati tudi za tujino. In seveda želimo se, bedimo nad tem, da bi opazovali in promovirali mlade umetnike, ampak teh mladih nekako ne moremo ne predramiti z nekega dogmatskega dremeža in ne zvabiti, da bi nekaj ustvarjali in bi jim mi lahko pomagali. Zato smo pa pomagali tistim mladim, mogoče ne starostno, ampak mladim glede tega, ker niso dolgo časa na likovnem prizorišču, kot je recimo street artist Gregor Purgaj, fotografinja Nataša Kos,
pošiljali smo jih v tujino in v tujini se zgodi tisto, na kar pa mi ne moremo vplivati. Mi ne moremo vplivati na tuje likovne kritike in zgodilo se je to, da so, da so ta dva umetnika že pred razstavo dobila dva vrhunska kritičnega odziva v vrhunskem tujem tisku. Se pravi, zadeve se odvijajo same po sebe, od sebe, se pravi, štartali smo, to se nadalje razvije. In tukaj imamo še grafika Matjaža Gedera. Mi smo mu pripravili razstavo, poslali smo ga v Italijo, pozvali so ga naprej na razstave, za naslednje leto ga je pozval Mednarodni grafični likovni center Ljubljana, ki je krovna inštitucija za razstavo. In dva tedna nazaj so me klicali, če bi bil kontaktna oseba, da bi ga z Ljubljane predlagali Matjaža Gederja za nagrado norveške kraljice Sonje. Seveda sem to kontaktno, mene kot kontaktno osebo sprejel, kot sem sprejel že prej. Tako da delujemo tudi na ta način in delujemo tudi na ta način, da oba kustosa mene in kustodinju vabijo v druge galerije, bodi se na predavanje ali pa na priprave razstav. In zelo smo prisotni tudi v tistem strogem strokovnem umetnostno-zgodovinskem revijalnem tisku. Sem za vsa vprašanja na voljo. Zdaj, ko se tiče včerajšnjega odbora za družbene dejavnosti, ne vem, nekako mi je tako še neprijeten občutek ostal, ko sem šel domov, sem mislil tako, kot da bi mi nekaj spolzelo iz spomina. Zdaj mi dovolite, da to popravim. Za te prijazne besede, ki so jih bila deležna s kolegico Metko Fujs in za naklonjenost do obeh zavodov, bi se vsem članom najljubše zahvala. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Imhof. Obrazložitev odbora za družbene dejavnosti bo podala predsednica gospa Danijela Marec. Izvolite. Odbor za družbene dejavnosti je tudi na zadnji seji obravnaval torej gradivo strateški načrt javnega zavoda Galerije Murska Sobota za obdobje 2018-2023 in sprejel naslednji sklep. Odbor za družbene dejavnosti predlaga mestnemu svetu, da sprejme sklep o podaji pozitivnega predhodnega mnenja k strateškem načrtu javnega zavoda Galerije Murska Sobota za obdobje 2018-2023. Sklep je bil ob navzočnosti šestih članov soglasno sprejet. Hvala. Hvala, gospa Marec, za podano stališče. Sledijo stališča svetniških skupin. Izvolite, gospod Šoš. Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani gospod župan, vsem lep pozdrav. Čutim kot član sveta zavoda, imenovan od mestnega sveta v tem mandatnem obdobju, da les pregovorim nekaj besed o delovanju tega zavoda, katerega sveta sem član. Najprej bi izrazil pohvalo gospodu direktorju dr. Inhofu za zelo smeli pa dober sestavljen strateški načrt. Seje zavoda so potekale, mislim, soglasno, se pravi, zelo v redu, no, so nam bili stvari zelo dobro predstavljene, kar se tiče strokovnosti teh zbirk in teh razstav. Pač pa v tem strateškem načrtu pa vseeno so nekatere stvari take, ki jih je treba dejansko opredeliti oziroma se v njih izreči. Mene predvsem zanima oziroma podpiram prizadevanje, da se ta stavba, ki je dejansko stara že 30 let in vemo, kako je to, da treba te stvari, ki so nanizane tam v, proti koncu tega načrta, nekako pristopiti z nekim, ne vem, pristopom kot kot ustanovitelj mestne občine Murska Sobota, se pravi tega zavoda oziroma galerije, tako tudi kot drugi soustanovitelji, da bi se našla neka sredstva, da bi se ta streha te galerije nekako skušala sanirati, da ne bi to zamakalo. Potem zelo
v oči pade, da ustanova tako kot je galerija, pa ima stalno dostih obiskovalcev v radni razstavo, da nimamo stranišča za stranke, za obiskovalce. To je zelo nerodno. Vemo pa, da vsi javni prostori morajo neke prostore za sanitarje imeti. Ne vem, kako so potem lahko sploh dobili uporabno dovoljenje, ko ni bilo stranišča za stranke. Potem, ko se organizirajo te razstave, vidimo, jaz se dosti krat tega udeležujem tam, vidimo, da so dejansko luči zelo slabe in dejansko potem dobiš čist drugo sliko, kot pa dejansko je potrebno, ker ni potrebnih dobrih luči. Enako je za depo, pa potem še mogoče za ta vhod in pa potem vidimo, da je ta stavba potem, kaj se tiče uporabe kurjave, že kurjava dotrajala in uporabljajo se meni, da kurilno olje, da bi trebalo to nekako reševati, da ne bi ta 30 let stara stavba zasmrajevala zrak v mestu Murska Sobota. Tako da bi apeliril na to, kot sem že prej povedal, bilo na teh naših sejah bilo to dosrat iznešeno, da treba določene aktivnosti sprožiti in podpiram prizadevanje gospoda Inhofa in bi prosil pač, da se jim prisluhne v tem naslednjem obdobju 5 let, da se pristopi k dograditvi in po sanaciji teh navedenih potreb. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bom pa vprašal glede na to, da se nam izteka 2 ure in bom odredil odmor, ali še želi kdo razpravljati, ker če bo razprava nadaljevala, oziroma če se bo razprava nadaljevala, moramo odrediti odmor, ali pa še izvedemo to glasovanje. Dobro, potem, a se še kdo za stališče svetniških skupin prijavi? Ne, potem zaključujem, odpiram razpravo, če ne, zaključujem. In dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota sprejme sklep o podaji predhodnega mnenja k strateškemu načrtu javnega zavoda Galerija Murska Sobota za obdobje 2018 do 2023. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 24 svetnic in svetnikov. Glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo vseh 24 svetnic in svetnikov, ugotavljam, da je sklep sprejet in ob 15.01 odrejam 20-minutni odmor, nadaljujemo 15.21. Dobro, nadaljujemo današnjo sejo. Zaradi ugotovitve sklepčnosti vas prosim, da priglasite prisotnost. Ugotavljamo navzočnost. Prosim, da to potrdite z glasovalnimi napravami. Prisotnih je 15 svetnic in svetnikov. Ugotavljam, da smo sklepčeni in lahko nadaljujemo z sejo. Prehajamo k 7. točki današnjega dnevnega reda, to je sklep o pripojitvi javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. k javnemu podjetju Komunala javno podjetje d.o.o. ter o sprejemu letnega poročila javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. za leto 2017. Gradivo smo svetniki prejeli na domače naslove dne 22. novembra 2017. Obrazložitev bosta podala Milena Vrž, vodja oddelka za premoženjsko pravne zadeve, in Štefan Cigan, direktor javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. in javnega podjetja Komunala javno podjetje d.o.o. Izvolite. Hvala za besedo. Javno podjetje Vodovod Murska Sobota d.o.o. je bilo ustanovljeno v letu 2001 na podlagi odloka o ustanovitvi javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. Edini ustanovitelj je Mestna občina Murska Sobota, ki je tudi edina ustanoviteljica javnega podjetja Komunala. Javno podjetje nikoli ni imelo oziroma tudi sedaj nima zaposlenih oseb. Vse storitve, za katero je bilo javno podjetje ustanovljeno, je dejansko upravljalo javno podjetje Komunala d.o.o. Z dnem dejanskega izvajanja javne službe oskrba s pitno vodo strani novega izvajalca javnega podjetja Vodovod sistema B
d.o.o. na območju mestne občine Murska Sobota in občine Puconci s 1. oktobrom 2016. Leta in na območju občine Moravske Toplice in občina Cankova s 1. decembrom 2016. Leta je torej javno podjetje Vodovod d.o.o. dokončno prenehalo izvajati javno službo oskrbe s pitno vodo. Javno podjetje od takrat namreč več ni izvajalo dejavnosti niti formalno, niti dejansko, torej osnovne dejavnosti, za katero je bilo kot javno podjetje sploh ustanovljeno, zato se tudi predlaga prenehanje javnega podjetja na način pripojitve k javnemu podjetju Komunala. Računsko sodišče Republike Slovenije je v revizijskem poročilu izvajanje gospodarskih javnih služb v mestni občini Murska Sobota, s katerim je revidiralo učinkovitost poslovanja mestne občine Murska Sobota pri zagotavljanju gospodarskih javnih služb ter učinkovitost poslovanja Komunala javnega podjetja in Vodovoda Murska Sobota pri izvajanju gospodarskih javnih služb na območju mestne občine Murska Sobota v obdobju od leta 2012 do leta 2014 v točki 2.5 revidirancu, torej mestni občini, naložilo, da v okviru priprave odzivnega poročila izdela analizo smiselnosti delovanja gospodarske javne službe Vodovod Murska Sobota d.o.o. V odzivnem poročilu je občina navedla, da bo odločitev o pripojitvi družbe Vodovod k družbi Komunala Murska Sobota predložena mestnemu svetu do konca leta 2017. Računskemu sodišču je bila predlagana pripojitev družbe zaradi tega, ker se s tem celotno premoženje, pravice in obveznosti prevzete družbe prenesejo na prevzemno družbo, s tem pa se zasleduje kontinuiteta in dokončanje dosedanjih poslov na prevzemni družbi. Tudi iz finančne analize poslovanja obeh družb izhaja, da je odločitev o pripojitvi najprimernejša, saj Vodovod Murska Sobota v poslovanju izkazuje tudi teže izterljive terjatve dokončnih kupcev. In je zaradi tega tudi smiselno, da te terjatve prevzame družba, ki ima možnost z njimi upravljati oziroma jih realizirati. V primeru enostavne likvidacije družbe oziroma prenehanja po skrajšanem postopku pa bi vse obveznosti in pravice na ustanoviteljico prešle na ustanoviteljico mestno občino, zato je pripojitev družbe tudi primernejša oblika prenehanja podjetja. Računsko sodišče je naveden popravljalni ukrep v porevizijskem poročilu ocenilo kot zadovoljiv. Hkrati je potrebno za realizacijo sprejetega sklepa sprejeti tudi pripojitve, sprejeti tudi letno poročilo za zaključeno obdobje od 1.1.2017 do 31.10.2017, ki je v skladu s predpisi o gospodarskih družbah in sodnem registru potrebno za izvedbo same pripojitve. Mestnemu svetu Mestne občine Murska Sobota torej predlagamo, da predloženi sklep, s katerim se torej odloči o pripojitvi javnega podjetja, se podaja po oblastilu poslovodcu, da sklene pogodbo o pripojitvi, da, s katerim se soglaša z osnutkom pogodbe o pripojitvi, ter se tudi sprejme letno poročilo javnega podjetja Vodovod za leto 2017, torej da mestni svet obravnava in ga v predloženem besedilu sprejme. Danes je na sejo vabljena tudi notarka, gospa magistra Romana Gajšek, ki bo po potrebi pojasnila tudi določila pogodbe o pripojitvi. Hvala. Hvala, gospa Vrž, za obrazložitve. Gospod Štefan Cigan. Lepo pozdravljeni. Kot je bilo že lansko leto povedano, letos ob obravnavi letnega poročila za leto 2016, teda je nekaj mesecev pozneje obravnavom letno poročilo za leto 2017. Javno podjetje Vodovod Murska Sobota je dejansko svoje poslanstvo izgubilo v mestni občini Murska Sobota z 30.9.2016, ko je Vodovod sistema B začel upravljati dejavnost oskrbe z pitno vodo. Tako da je edina logična posledica tega, da se ta pravna oseba tako na takšen drugačen način likvidira, se pravi, predlaga se pripojitev. V letnem poročilu sicer vidite negativen rezultat 73 tisoč evrov. Ta izhaja iz tega, da določeni dogodki vseeno nastajajo.
in sicer 65 tisoč evrov negativnega rezultata prispevajo slabitve, se pravi, to, tu gre za tiste terjatve, ki so starejše od enega leta in jih je potrebno dati v stroške. Seveda, ker smo nehali dobavljati pitno vodo z 39. so dejansko vse terjatve že čez eno leto in od tega je bilo potem potrebno 65 tisoč evrov dati v slabitve, razliko 8 tisoč evrov pa so prispevali tisti stroški, ki nastajajo, če podjetje deluje ali ne, se pravi 4200 evrov je bil strošek revizije in nekaj čez 4 tisoč evrov je bil tudi strošek monitoringa, se pravi poročila, ki ga izdela zunanji izvajalec za potrebe poročanja ministrstvu za okolje, za dejansko črpanje oziroma uporabo vrtin za pitno vodo. Prihodki 35 tisoč evrov, tu pa gre dejansko za tiste zadeve, ki jih je vodovod Murska Sobota še vedno uradno izvajal, ampak je potem naprej zaračunaval vodovodo sistema B, se pravi gre za analize vode in za telemetrijo, se pravi upravljanje z nadzornim sistemom, ker vodovod sistema B je šele z aprilom dozaposljiv potrebne osebe in potem počasi prevzemal te naloge, do takrat pa je to izvajal formalno vodovod Murska Sobota, ker to može biti pač pooblaščena institucija in izpolnjevati pogoje, da to lahko počneš. Tako da mislim, da se s tem zadevo končuje. Včeraj pa smo še prejeli odločbo Ministrstva za okolje, ki nam je odmerila vodna povračila za leto 2016. Ta vodna povračila se plačujejo glede na porabo vode v preteklem letu, ker je bila poraba vode v letu 2016 višja kot v letu 2015, so nam odmerili dodatno dajatev v višini 28 tisoč evrov, vendar bo to strošek potem podjetja komunala, ki bi se seveda prevzelo tako aktivno, kot tudi pasivno stran firme Vodovod. Hvala. Hvala lepa za pojasnila. Stališče odbora za urbanizem in urejanje prostora ter gospodarsko infrastrukturo bo podal magister Anton Štihec, predsednik odbora. Na včerajšnji seji odbora smo obravnavali tudi to točko, kjer smo slišali pravko obrazložitev. Od šestih prisotnih članov odbora je pet glasovalo za in nihče proti, da mestnemu svetu predlagamo, da sprejme sklep o pripojitvi javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. k javnemu podjetju Komunala javno podjetje d.o.o. ter sprejemu letnega poročila javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o.o. za leto 2017. Hvala za podano stališče odbora. Sledijo stališča svetniških skupin. Če ni prijavljenih, zaključujem in odpiram razpravo. Izvolite, magister Štihec. Kot smo slišali predhodnika v obrazložitvi, je od septembra 2016, se mi zdi, z nastankom novega javnega podjetja Vodovod Sistem B, praktično vse, kar se tiče vodovoda, prevzelo to novo javno podjetje, zato to javno podjetje, ki ga danes ukinjamo in oziroma ga pripojimo k javno podjetju Komunala, praktično ni imelo več nobenega smisla. Zato osebno seveda podpiram ta predlog te pripojitve. Tisto, kar me pa zanima in ker imamo k točki dnevnega reda tudi letno poročilo za leto 2017 javnega podjetja Vodovod d.o.o., pa bi tukaj vprašal direktorja. V gradivu, ki smo ga dobili, so zapisani tudi na strani 13 v izkazu celotnega vseobsegajočega donosa pod točko 7 odpisi vrednosti. In v letu 2016 je bilo za 16.376 odpisov vrednosti, se pravi do septembra 2016 so oni še funkcionirali, ko še ni bilo tistega novega javnega podjetja Vodovod Sistem B. Na koncu leta je bilo za 16.000 evrov odpisov vrednosti, zdaj v tem letu do zdaj, ne, pa je kar za skoraj 66.000 odpisov vrednosti. Zdaj mene zanima, kaj je tu noter zajeto, kaj vse se je formalno
odpisalo iz, se pravi, računovodsko odpisalo, vem, da to amortizacije in pa druge zadeve, ampak pišejo, piše tako, ne, da so te odpisi vrednosti nastali najbolj na področju prevrednotovalni poslovni odhodki pri obratnih sredstvih za 65 000 evrov, se pravi poslovni odhodki. Torej, kaj so ti poslovni odhodki bili, da so v tako velikem znesku bili odpisani? Namreč v, v gradivu nekoliko naprej pa je zapisano, kaj so poslovni odhodki. To so izdatki za nakup materiala in izdatki za upravljene storitve. Napravi zanima, to je pa na 34. strani. Torej, zanima me, kaj je v tako velikem znesku za skoraj 66 000 bilo odpisano. Katere storitve, kako vam piše, kaj so, kaj, kaj so, ne, v definiciji, torej, če to malo razložite. Hvala, samo malo. Ma še mogoče kdo kakšno vprašanje ali kaj, da bi potem v enem paketu na več vprašanj odgovorili? Potem pa prosim, gospod Cigan, da zdaj podajate odgovore. Ja, se opravičujem, da sem bil preveč domač pri tej zadevi. Uporabil sem izraz, ki ga običajno uporabljamo, slabitve, drugače pa strokovno je to kategorija prevrednotovalnih odhodkov. Se pravi, tu gre za te terjatve, ki so starejše od enega leta. Še razprava, želi kdo razpravljate? Če ne, zaključujem razpravo in dajem na glasovanje naslednji predlog sklepa. Mestni svet Mestne občine Murska Sobota sprejme sklep o pripojitvi javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o. k javnemu podjetju Komunala, javno podjetje d.o. ter o sprejemu letnega poročila javnega podjetja Vodovod Murska Sobota d.o. za leto 2017. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 25 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo 24 svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. In prehajamo k 8. točki dnevnega reda, to so kadrovske zadeve, gradivo smo svetniki prejeli sklicem seje. Imenovanje predstavnikov ustanovitelja Svet javno vzgojno izobraževalnega zavoda Osnovna šola 2 Murska Sobota. Obrazložitev bo podal docent dr. Mitja Slavinec, predsednik komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Izvolite. Kvijas je na prejšnji seji sprejel sklep in mestnimi sveti predlaga, da v sveti javnega vzgojno izobraževalnega zavoda Osnovna šola 2 Murska Sobota kot predstavnika ustanovitelja imenuje Nušo Grah iz Bakovec, Ribiška 10A, Silvo Jakob, Rakičan, Tomšičeva 13 in Mitja Krčmar iz Murske Sobote, Trstenjakova 11A. Mestnemu svetu predlagamo, da predlagane podpre. Hvala za podano obrazložitev. Odpiram razpravo. Če ni prijavljenih, zaključujem razpravo in na glasovanje dajem naslednji predlog sklepa. V svet javnega vzgojno izobraževalnega zavoda Osnovna šola 2 Murska Sobota se kot predstavniki ustanovitelja imenujejo Nuša Grah, Bakovci, Ribiška 10A, 9000 Murska Sobota, Silvo Jakob, Rakičan, Tomšičeva 19, 9000 Murska Sobota, Mitja Krčmar, Murska Sobota, Trstenjakova ulica 11A, 9000 Murska Sobota. 4-letna mandatna doba imenovani članov Sveta Zavoda začne teči z dnem konstituiranja novo izvoljenega Sveta Zavoda. Sklep velja z dnem sprejetja. Ugotavljamo navzočnost. Prisotnih je 22 svetnic in svetnikov, glasovanje poteka. Za sprejem sklepa je glasovalo vseh 22 prisotnih svetnic in svetnikov, nihče proti, ugotavljam, da je sklep sprejet.
Ugotavljam, da je s tem izčrpan dnevni red 25. seje mestnega sveta Mestne občine Murska Sobota. Svetnikom se zahvaljujem za prisotnost in konstruktivno delo ter ob 16.39. uri zaključujem 15.39. uri zaključujem 25. redno sejo Mestnega sveta.